Dovolite mi, da pričnem nadaljevanje 14. redne seje Mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota. Za vodenje 14. seje Mestnega sveta me je skladu z 31. členom statuta Mestne občine Murska Sobota in 26. členom poslovnika Mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota s sklepom številka 020-007/2019 pomišljaj 4 z dne 17. decembra 2020 pooblastil župan. Zaradi preprečevanja širjenja nalezljive bolezni COVID-19 na območju se bo seja izvedla ob dosledno spoštovanju zaščitnih ukrepov, se pravi uporaba obrazne maske, razkuževanje rok in pa upoštevana varna medosebna razdalja. Na nadaljevanje seje so vabljeni Franc Cipo, direktor javnega podjetja Center za ravnanje z odpadki Puconce d.o.o. k točki 8, Dejan Dravec, direktor javnega zavoda Ljudska univerza Murska Sobota k točki 12 in dr. Robert Celec, direktor javnega zavoda RIS Dvorec Rakičan k točki 12. Na podlagi 15. člena statuta Mestne občine Murska Sobota šteje Mestni svet 26 članov, v skladu z 22. členom statuta Mestne občine Murska Sobota Mestni svet veljavno sklepa, če je na seji navzoča večina njegovih članov. Člane Mestnega sveta prosim, da zaradi ugotovitve prisotnosti ob pričetku današnje seje svojo prisotnost prijavijo z glasovalno napravo. Prisotnih je 23 svetnic in svetnikov, tako da smo sklepčni in lahko nadaljujemo z sejo. Nadaljujemo, odsotnost je upravičila svetnica Nives Cajnkov, toliko še v vednost. Nadaljujemo z 8. točko sprejetega dnevnega reda 14. redne seje, predlog sklepa o seznanitvi z revizijskim poročilom poslovanje javnega podjetja Center za ravnanje z odpadki Puconce d.o., katerega je izdalo Računsko sodišče Republike Slovenije pod številko 321/3/2018/76 z dne 13. novembra 2020. Obrazložitev k tej točki sta podala Milena Vrož, direktorica mestne uprave in Franc Cipo, direktor javnega podjetja Center za ravnanje z odpadki Puconce. Podana so bila stališča odbora za urbanizem in urejanje prostora ter gospodarsko infrastrukturo ter stališča svetniških skupin. Sledila je razprava, na kar je bila seja zaradi tehničnih težav pri razpravi svetnika gospoda Jožeta Šadla prekinjena. Zato sedaj prosim gospoda Šadla, če želi priti za govornico in v kratkem zaključiti razpravo, kajti čas se je že iztekal, pa vseeno dovolim gospod Šadl, da zaključite. Ampak probajte biti res kratki. Lep pozdrav vsem in pa hvala za besedo. No, poročilo računskega sodišča je bilo že kar nekaj rečeno. Vsi tisti, ki smo ga pač prebrali in ga verjetno dobro prebrali, dejstvo pa je, da smo ga očitno različno razumeli. Pa ne glede na to, ker ni naše, da sodimo o tem poročilu, ampak je naše, da zadeve spremljamo, upozorjamo na pomanjkljivosti in napake, ki jih pač zaznavamo oziroma smo jih zaznali, zato se bom jaz oziroma na kratek čas, ki mi je odmerjen, skušal osredotočiti na par bistvenih stvari. Torej, ne glede na vse, kar smo že slišali, se mi zdi potrebno, da je oziroma nujno takoj zagotoviti, da bodo skupščino oziroma svet ustanovitelji imenovani strokovno usposobljeni člani, ki bodo sposobni pregledovati, kontrolirati elaborate, cenike, stroške, najemnin, izračune cen in tako dalje in kvalitetno izvesti tudi analize cen, ki morajo biti narejene, ker samo na ta način bo tudi poslovanje transparentno. Tako je potrebno uskladiti akte z veljavno zakonodajo, dopolniti v segmentih, kjer niso dovolj jasno definirani, gre za dodatne dejavnosti, ki se upravljajo in tako naprej. Odpraviti je potrebno nepravilnosti, ki se dogajajo v zvezi z vlaganjem investicije in ne spadajo v dejavnost, za katero je podjetje registrirano. Odpraviti je treba situacijo, kjer se sedi na dveh stoleh, kot to radi po domače rečemo.
In seveda natančno je treba preveriti tudi vse aktivnosti povezanih deležnikov z vlogo CERUPA in pa v svet ustanoviteljic oziroma skupščino v investicijah Mensane in vplivu na poslovne rezultate podjetja CERUP ter posledično za občine ustanoviteljice. Kot že rečeno, da skrajšam, ni naša naloga, da sodimo, to je delo in naloga drugih organov, ki bodo to opravili, je pa naše, da opozarjamo in zvezi s tem tudi ukrepamo. Računsko sodišče je seveda dalo svoje poročilo, vsi deležniki imajo možnost in pravico, to je v demokraciji normalna norma, da na vse te navedbe odgovorijo argumentirano in končno poročilo pa bo tisto, ki bo potem verjetno na koncu zahtevalo tudi še eno našo debato in zvezi z odgovornostmi, ki bojo tam izpostavljene, tudi bo treba izpostaviti odgovornost posameznikov, ki so v tej zgodbi sodelovali. Ne glede na vse, pa kot že rečeno, smatram za nujno, da se to, kar sem uvodoma povedal, zgodi takoj, ker samo na ta način bomo lahko odpravili pomanjkljivosti, ki so se dogajale. Hvala lepa. Hvala. Še k razpravi, če se kdo prijavi. Izvolite, gospod Ružič. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki in vsi ostali prisotni v dvorani, lepo pozdravljeni. Torej, čisto na kratko, ko poslušam razpravo kolegov svetnikov, torej zadnjič in tudi danes, v zadevi CERUP, verjamem, da ima vsak nekaj prav. Torej, slišali smo, da je računsko sodišče naložilo občinam in pa tudi podjetju CERUP, da odpravi nepravilnosti, ki so bile ugotovljene, in verjamem, da so v veliki meri te takšne, da se dajo odpraviti in da bodo to tudi tisti, ki so za to zadolženi, storili. Veliko bolj pomembno pa se mi zdi, da to isto sodišče ni ugotovilo nekih nepravilnosti ali nekih takšnih nepravilnosti, ki bi posegale na področje oškodovanja premoženja podjetja ali pa osebnega okoriščenja. No, bi pa rada spomnila na nekaj. Nedolgo tega nazaj, torej nekaj, čemur se je takrat reklo soboška sramota. In to je bil propadajoč objekt bivše družbene prehrane. In če se dobro spomnite, so občani na to nenehno opozarjali in tudi zdi se mi, da upravičeno zahtevali, da se s tem objektom nekaj naredi. In ne vem, v čem je zdaj problem, če so se župani ustanoviteljic občin pa tudi vodstvo CERUPA odločili, da bodo investirali v objekt, torej to je danes današnja Mensana, in ga seveda locirali v mestu Murska Sobota. Brez dvoma verjamem, da je ta objekt neka dodana vrednost v mestu Murska Sobota in da so tudi vsebine, ki jih ta objekt ponuja, dodana vrednost. Mislim, da nam je ta objekt lahko danes v ponos, kajti imamo na tem mestu zdaj urejeno območje. In da končam, ne zdi se mi pomembno, ali bo ta objekt zdaj ostal v lasti CERUPA ali ga bo mogoče potrebno prodati. Zdi se mi pomembno, da je ta objekt zdaj tu, v mestu Murska Sobota in da, kot sem že prej rekla, z svojimi vsebinami pripomore k temu, da dopolnjuje izvajanje to vrstne javne gospodarske dejavnosti. Hvala. Hvala. Še se kdo prijavi? Izvolite, Vlasta Veren. En lep pozdrav še z moje strani. Zdaj, o samem problemu je bilo na prejšnjem delu in tudi že zdaj že veliko povedanega. Jaz bom poskušala biti čisto kratka. Kot prvo, ker gre za zelo široko problematiko, z različnimi stališči, z različnimi gledanji, bi prosila odgovorne, da obvestijo občane, občanke, prek soboških novin o bistvu, zakaj se pravzaprav pri tej zadevi gre. Kot drugo, bi se navezala na mojo predhodnico, zahvaljujem se akterjem te celotne zgodbe, da ne bom naštevala,
da so pospravili z sramoto v centru Murske Sobote in na mesto propadajočega objekta, v bistvu smetišča, postavili stavbo z imenom in z izgledom. O tem nam je gospod Miloševič na prejšnjem delu seje v bistvu v potankost in zelo nazorno razložil, zakaj se pravzaprav tu gre. Kot tretje, apeliram na gospoda župana, na mestno občino, da vztrajajo, ampak res vztrajajo, da skratka ostane razmerje moči v organih upravljanja CEROP-a takšno, kot zdaj je. Skratka, ne ena občina, en glas, ampak takšno, kot zdaj je. Kot četrto stvar pa ne sodi ravno k tej točki, ampak gre pa k moji omiljeni temi smeti. In sicer je bilo v delu, kakšen mesec nazaj, objavljen podatek sortirani komunalni odpadki po občinah. Jaz moram povedati, dragi svetniki, drage svetnice, dragi občani, drage občanke, ponosna sem na nas, spadamo med 1, 2, 3, 4, 5 občin v Sloveniji. Spravljeno, se to tiče te točke. Sam stavek. Okay. Sam stavek. Dobro. Spadamo med 5 občin v Sloveniji z več kot 500 kg sortiranih komunalnih odpadkov na občana. Toliko. Hvala. Dobro, vsebinsko je. Želi kdo razpravljati še naprej? Izvolite, gospod Slovic. Dobar dan vsem prisotnim in seveda lep pozdrav našim občankam in občanom. Na seji redni za nadaljevanje sem jaz pač podal stališča naše svetniške skupine v zvezi z poročilom Računskega sodišča. Treba je vzeti seveda zakup, da pravzaprav po poslovanju in investicijah in finančnih virih. Cero pa pravzaprav kaj dosti vedli nismo, ne? Vsaj ne ta sestava mestnega sveta, ker v prvi polovici mandata, ne glede na to, da je mestna občina največji solastnik za 27%, pač nikoli nič ni v zvezi s tem prišlo na mestni svet. Zato smo mogoče bili toliko bolj presenečeni nad tem poročilom, ki takšno plejado, bi rekel, navaja kršenja zakonitosti, neupoštevanja zakonitosti in tako naprej, tako z področja delovanja CEROP-a, kot z področja nadzora CEROP-a. In seveda, ko to prebereš, te malo včasih tudi popade. No, največ je bilo govora seveda prejšnji krat v cenah. In smo sprejeli razlago direktorja CEROP-a gospoda Cipota, glede tega, da so pač cene primerjave z ostalimi centri nekako ugodne za naše občane in da vse to, kar seveda je navedeno, ni vplivalo na neke višje cene oziroma da bi bili preko cen občani oškodovani. Mi seveda se ne bomo spuščali v to, kaj pravi zakonodaja, ker zato nismo niti kvalificirani, niti poklicani in seveda bomo počakali na odzivno poročilo in potem na končno poročilo seveda Računskega sodišča. Manj govora je bilo o tem, da so se pač investirala sredstva, javna sredstva, ki se ne bi smela. Mi tu, bi rekel, v nekem smislu tudi sprejemamo neko, bi rekel, neživljenjsko, če hočemo tako, zakonodajo. Ampak zakon je pač tu in spet bo Računsko sodišče tisto, ki bo po odzivnem poročilu ali kakšne zadeve umirilo ali kakšne vmaknilo in seveda bomo spet videli nekaj. Za lažje razumevanje cele zadeve, predvsem glede investiranja, pa imam eno vprašanje in sicer takole.
Tale mesana se je zgradila z javnim denarjem. Zgradilo ga je javno podjetje, ki je bilo ustanovljeno z nekim namenom. Z javnim denarjem. In to je dejstvo. Zdaj, smelo, ne smelo, spet stvar računskega sodišča. In seveda ta mesana je potem v lasti javnega podjetja. Koliko pa seveda zdaj poslušamo, vidimo tudi iz poročila, je to lastništvo postalo pa zdaj že nekako mešano. Da so v poslovne deleže vstopile tudi druge firme, koliko vem, zasebne. Se pravi, če govorimo o lastništvu, potem govorimo zdaj o nekem mešanem, javno-zasebnem partnerstvu, kar se tiče lastništva. Zdaj, pri investiciji mislim, da tega ni bilo. In vprašanje gospodu županu, ki je naš predstavnik in naš varuh premoženja občanov v tej instituciji. Kdaj in kdo je sprejel, da to lastništvo lahko postane javno-zasebno partnerstvo, brez da bi to kdarkoli obravnaval ali pa odobril mestni svet. Hvala lepa. Hvala. Še kdo želi razpravljati, pa bom potem na koncu. Mislim, ko Varga ste, gospod Varga, vi bili prvi, pa potem gospod Petrijan. Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, CEROP je gospodarska javna služba. Gospodarska javna služba po sami definiciji te ustanove in tako v Sloveniji kot v Avstriji, Nemčiji, Franciji veljajo osnovni postulati za delovanje gospodarske javne službe. Nemci pa tudi Avstrijci po njihovem vzoru imajo eno zlato pravilo, oni rečejo, in sicer, da gospodarska javna služba ne sme ustvarjati izgube, če se le da, ampak nikakor pa ne more ustvarjati dobička. In zakaj zakonodaja na tem področju naša, ki pravzaprav sledi verjetno evropskim smernicam in zakonodaje, ki jo mi ponovadi prevzemamo iz Nemčije, Avstrije, je ta, da je cilj gospodarske javne službe manjšati stroške za uporabnike. Ne? Torej, gospodarska javna služba ima nalogo delati v imenu vseh nas, ne pa ne vem, nikoga drugega. In zdaj, ko beremo to poročilo, revizijsko poročilo, je pravzaprav ubijajoče. Ne? Kakorkoli zdaj mislite, da imamo o tem različna mnenja, ampak mislim, da nihče v tej dvorani, ne, niti prejšnjič, niti danes, se ni obregnil k temu, da tisto, kar je napisalo Državno sodišče, ne bi bilo res. Ne. In tu je enih par točk, jaz sem poskusil izluščiti, katere so tista najtežja, bi rekel. Ne. Je prvo, da se v ceno ne upoštevajo prihodki, ki bi nižali stroške gospodarske javne službe. Na to se bom še vrnil, ampak to, kar ugotavlja računsko sodišče, je nekako dejstvo, katerega so oni ugotovili. Naslednje, ne posluje se v skladu z slovenskimi računovodskimi standardi. Naslednje, investira se v premoženje, ki ni v lasti niti ene od 27 ustanoviteljic CEROP-a. Potem, Ograček se ne vodi v poslovnih knjigah CEROP-a. Direktor se znajde v konfliktu interesov. In tisto, kar je mogoče za občine neugodno, je to, da zakon o integriteti in preprečevanju korupcije pravi, da župani ne smejo biti v skupščini te družbe, kar se pri nas ni upoštevalo. Ne? Teh pet ali šest, koliko sem jih naštel, je posebej problematičnih za mene in za Levico je še posebej problematična ta, ki pravi, da se niso upoštevali prihodki, ki bi lahko nižali ceno javne storitve. Ta je huda iz tega razloga, zato ker kaj se je dejansko dogodilo. Ne? Mi smo plačevali en davek v to malho, ne? Iz katere so se razvijali nekateri projekti, pa ne bom jaz
govori o tem, ali je to bilo dobro ali slabo, to za nas v tem momentu ni pomembno. Ne? Bistveno je to, da smo mi vsi plačevali tja nekoliko več, kot bi pravzaprav morali. Ne? Ampak to, da smo plačevali davek, niti ni tako slabo. Ne? Slabo je to, da smo ga plačevali vsi enako. Najbolj siromašni in najbolj bogati so plačevali to zadevo v enakem deležu. Če bi to bil davek, ki bi bil nekako progresiven, pa bi bogatejši plačevali več, tisti pa, ki so na dnu te lestvice plačevali manj, bi še nekako to bilo sprejemljivo, ampak v tem trenutku je pa za mene to najbolj problematična zadeva. Zdaj, tisto, kar nekako želim predlagati temu zboru, je, da zadeva ne odide s tem sklepom, da se reče, da seznanili smo se z poročilom Računskega sodišča, ampak bi jaz apeliral na vse vas, še posebej na župana, da se mestni upravi, da predlaga, naloži, kako že pač rečemo, da z sodelovanju z preostalimi 27 ustanoviteljicami in se izdela sanacijski načrt, kateri bi določil, kako bomo delovali naprej v teh razmerah. Zdaj, občina Tišina, mislim, da je prevzela to nalogo, da pripravi odzivno poročilo, pa je, da bo naročila tudi zunanjo ekspertizo. Jaz mislim, da dikcija popravljalni ukrepi in pripravo odzivnega poročila ni dovolj močan izraz. Tisto, kar mi moramo narediti, je izdelati nov, robusten sistem, na kakšen način bi lahko preprečili nadaljne poslovanje te javne gospodarske službe v bodoče, ker strinjam se z vami, da to poročilo Pomurju in mestni občin Murska Sobota nikako ne more biti v čast. Hvala lepa. Hvala. Gospod Petrijan. Hvala lepa za dano besedo, spoštovani vsi skupaj, ob nadaljevanju seje iz prejšnjega tedna. V izhodišču samo to skrbi me, da morda kateri izmed nas ne razumejo, ki je temeljni problem, o katerem danes razpravljamo. Odlok je tisti ključni dokument, ki jasno usmerja naše javno podjetje, kako mora delovati. In zadnjič, ko sem bil za to govornico kot razpravljalec v imenu svetniške skupine Slovenske demokratske stranke, sem jasno povedal, da je temeljni problem v 13. členu. In sicer pravico občinskega sveta so si vzeli župani. Katere temeljne pravice občinskega sveta so si vzeli? Naštel bom 3 oziroma 4 in te so pripeljale do težav. Prva je odločanje o vstopu novih družbenikov v družbo, druga je dajanje mnenj k predlogom in odločitvam skupščine in sveta ustanoviteljic, odločanje o zadolževanju in dajanju poroštev javnega podjetja in potem zaključek, ki nekako podčrta ta 13. člen in potem tudi tisti člen, ki pa daje pravico sveta ustanoviteljic, pristojnosti občinskega sveta ne posegajo v pristojnosti sveta ustanoviteljic in obratno. 13. člen je jasno nakazilo, da so se za zaprtimi vrati dogajali pogovori mimo take razprave, kot jo imamo danes. In zato seveda opozarjamo na temelj te zakonitosti. Prišlo je do zlorabe 13. člena in nam se mora ta pravica nemudoma vrniti, ker jo imamo in jo tudi nikoli nismo izgubili. Iz tega samo nadaljujem, da pa moramo nujno se seznaniti s pravicami, ki jih bomo imeli takoj, ko bo znano končno poročilo
računskega sodišča. Zakaj je to tako zelo pomembno? Ravno zaradi tega, ker če se spomnite, ko smo nekako že zaključevali v teh pogovorih, je bilo eno vprašanje naše kolegice. Gospod direktor, ali lahko poveste, kaj se bo zgodilo v primeru, konkretno glede cen prihodnjih, če zdaj bomo naprej ravnali nespametno. Kaj je zdaj nespametno? Moramo ravnati zakonito. Torej, tako kot je računsko sodišče povedalo. In potem je direktor odgovoril, če se bomo pametno dogovorili, potem bodo lahko cene takšne, kot so najnižje v Sloveniji oziroma tam nekje. Glejte, cene bodo takšne, kot bo povedal elaborat. Ko bomo morali sprejeti takšne ali drugačne ukrepe, ki pa bodo morali biti zakoniti. Zato prosim, da takoj, ko bo znano končno poročilo računskega sodišča, da spoštujemo jasne ukrepe, jasna navodila, kako ravnati, in o tem v eni širši razpravi odločimo tu, kjer moramo. Torej, ko bodo dani najboljši predlogi, se bomo z njimi seznanili, bomo naredili kakšno politično koordinacijo, umirili žogo in se odločili. Ali bodo cene višje, ali bodo cene nižje. Jaz danes ne morem govoriti. Morale pa bodo biti tako, kot tam piše, v skladu z enotno metodologijo. Jaz bi bil izredno vesel, če bi danes predlog sklepa se nadaljeval v smeri in mestni svet, mestne občine Murska Sobota nalaga, da se ne mudoma, takoj ko bo znano in potem ukrepa v skladu z pristojnostmi. Potem bi zelo, zelo mirno tudi sprejel ta sklep, da sem se seznanil s tem končnim poročilom. Ta trenutek, glede, ko smo tako na eni strani, eni močno na drugi strani, je izredno težko glasovati. Zato, ker še eni vedno mislite, da je Murska Sobota naredila najboljšo potezo, kar je možno v zgodovini. Glede, tega projekta se lahko vsak loti, ki je družba, SP in tako dalje. Nikakor pa ne javno podjetje Cero Potonci. Hvala lepa. Hvala. Še kdo želi razpravljati? Ker bom potem razpravo zaključil, pa... Ne, glejte, mislim, ko je že bilo toliko vsega povedano, vrtimo se vedno v krogu z enimi in istimi predlogi, to je seznanitev s poročilom. Želi še kdo razpravljati? Gospod Cipot, vi boste prišli na vrsto za podajo še dodatnih odgovorov, tako da prosim, potem razpravo... Izvolite repliko. Jaz bi samo na kratko, ko sem že prej vse povedal, ne, odzval na to omejevanje v bistvu gospodarske pobude. Ne. Jaz samo hočem povedati, da vsa podjetja, tudi podjetja, ki so kličejo za socialna podjetja, imajo enake pravice delovati na trgu, imajo enake pravice izvajati poslovanje, tako kot vse ostalo. Če je to SP ali delo, to sploh nima veze. Ker ti po zakonu o socialnem podjetništvu je vse to lahko tudi socialno podjetje. Tako da v tem primeru ne, omejevati neko dejavnost samo zaradi tega, ker je pač to neprimerno, ker ni privat ali pa nekaj takega, se mi zdi, da ni na mestu. Ne. Kajti ne samo to, ne. Pravzaprav so omejitve pri poslovanju takšnih podjetij te, da se dobički ne smejo deliti. Se pravi, dobički se vlagajo nazaj v prvotno v to dejavnost. Ne. Karkoli pa delo privatno podjetje, tudi če se ukvarjajo z smetmi, karkoli že pač za tem počne, pa nastajajo te dobički, to je kolega iz Levice lepo opisal, ne? Ampak v tem primeru, ko se mi odločamo za privatizacijo, potem ti dobički seveda grejo v žepe lastniku, kar je legitimno in pravilno, ampak mi tukaj se moramo odločiti, ali je to tudi prav. Tako. In zaradi tega jaz na tem mestu decidirano vam zagotavljam, da bom vedno in do konca zagovarjal pravico socialnih podjetij do izvajanja njihove dejavnosti, zato ker so družbeno koristne. Zato, ko tudi, če davki neustrezno so pobrani, se pa potem korigira skozi dejavnost, da se zagotavlja neka družbena pravičnost in družben učinek. To je eno. Drugo, v, na primer, zakonu o zaposlitveni rehabilitaciji in zaposlovanju invalidov jasno piše, da so občine
se trudijo za to, da bi na svojem področju delovanja ustanavljale pravne osebe, ki delujejo s tem zakonom, se pravi invalidsko podjetje, zaposlitvene centre in tako naprej. To se pravi, kar se dogaja v Mesoni. In tretja stvar, imamo zakon o stvarnem premoženju države, ki eksplicitno določa, da je možno vlagati premoženje lokalne skupnosti in države za delovanje socialnih podjetij in pri tem celo ni treba plačevati najemnina, kar v tem primeru ni tako, ampak je poslovanje deluje normalno in poteka. Seveda, verjetno bo direktorica pojasnil to zgradbo, pa vse skupaj je vlast Ceroja, ni nobena javno zasebnega partnerstva tukaj, tako da bi rad na tem mestu končal in zagovarjam še enkrat to, da imamo vsi subjekti enako pravico nastopanja na trgu, tudi tisti, ki delamo za dobro družbo. Hvala. Gospod Čadl, replika? Repliko na razpravo so replike, ne? Lejte, vse lepo in prav. Mi se danes ne pogovarjamo o socialnih podjetjih in o njihovih pravicah in možnosti. Mi se pogovarjamo o javnem podjetju in dejavnosti, ki jo sme znotraj zakonodaje izvajati ali ne. Hvala. Še želi kdo razpravljati? Gospod Petrijan, replika. Gospod kolega, ampak izključno zaradi razumevanja. Nihče ne govori, da socialno podjetje ali bilo katero podjetje mora imeti drugačne pravice ali bi jih morali pravice omejevati. Ko je podjetje bilo ustanovljeno? Govorim o tistem trenutku, ko je javno podjetje Ciro Pucunci začelo investicijo, ki je bila nezakonita. Tisti trenutek sem jasno povedal, da je bilo kdo iz podjetništva lahko investitor v ta objekt. Nikakor pa na javno podjetje Ciro Pucunci. Replika? Ja. Na gospoda Petrijana. Glejte, gospod Petrijan, mi smo tu obravnavali investicijski program. Ne vem, če ste bili že tu, takrat vi, pa niste, verjetno ste bili, ne? Tu, v tem forumu smo ga obravnavali, je bil predstavljen, smo imeli vprašanje, odgovore, ne vem, koliko je bilo glasovanja, mislim, da smo vsi to soglasno podprli. In zdaj smo spet prišli nazaj in zdaj pa nenadoma je bilo vse narobe. Tam je bilo že to vse jasno. To, kar zdaj narobe, je bilo že takrat jasno. Tako da, kar se je spremenilo, so se pač spremenile okoliščine. Pač projekt je po enih merilih uspel in to nekomu pač ne paše, zato se vedno znova zmišljuje neke okoliščine. Vsi se vrtite okoli istih stvari. Ja, razumem, to piše v poročilu. Eno, dva, tri. Malo razširite. Še želi kdo... To seveda, da je vse prav, kar piše in hvala Bogu, da bodo to vse skupaj popravili, ampak mislim, da mi tukaj lahko govorimo tudi malo širše. Dobro. Prosim za vsebinsko še razpravo oziroma, če ima kdo res vsebinsko replike, ker se vrtimo v krogu. Izvolite, gospod Petrijan, če želite repliko. Hvala lepa. Ne s čustvi, popolnoma razumljivo je, da je stvar pripeljana do trenutka, ko ugotavljamo nezakonitosti, o katerih je marsikdo vedel že prej, ampak je poizkušal. Tokrat ne smemo reagirati s čustvi, ampak moramo slediti temu, kar je Računsko sodišče ugotovilo. Ugotovilo je nezakonito izgrajen objekt, ugotovilo je, da ni bilo podlag, da se sprejmejo taki manevri in marsikaj se iz tega manevra potem iz enega mini projekta razvil projekt, ki je šel na trg prodajo stanovanj in danes ustvarja konkurenco malemu podjetništvu in posledično zaradi tega malo podjetništvo ima probleme na trgu kemičnih čistilnic oziroma pegljanja in ima težave pri kuhanju, s katerim se ukvarja Mensano. Naša zahteva je jasna. Naša zahteva je jasna. Mensano se mora odprodati, potem se lahko brez problema tisti ukvarjate s tem naprej, pa tudi ta pooblastila, ki jih ima občinski svet, da se nekomu posodi 100 tisoč evrov ali 90 tisoč evrov je v pristojnostih občinskih svetov. Nikakor ne, se taki sklepi ne morejo dogajati za zaprtimi vrati. Dobro, hvala. Želi kdo vsebinsko še razpravljate? Potem bom zaključil razpravo. Prosil bi pa gospoda Cipota, da če ima še kakšne odgovore na postavljene dileme razpravljajočih, da jih potem poda, pa za zaključek potem mogoče kdo še z občinske uprave
ker drugače ne bomo končali. Gospod Cipot, imam pa še dodatno eno vprašanje za vas. Prosim, da mi obrazložite, ali so vzorci upravljanja in delovanja občin, županov in občinskih svetov pri CERUP-u isti od začetka, ali so se v zadnjih letih kaj spremenili? Ali je tako ravnanje in tak način, ne vem, upravljanja nadzora vsega že bil od samega začetka? Torej, odgovor je jasen od samega začetka. Saj pravzaprav jasno je, da je odlok o ustanovitvi podjetja bil sprejet leta 2002, torej da podjetje deluje v bistvu ves čas enako, sprememb odlokov pravzaprav sploh ni bilo. Torej, ves čas delujemo enako. In na enak način delujejo vsa javna podjetja, ki so na ta način ustanovljena kot medobčinska javna podjetja. Ja, kako bi pa bilo, če bi šli na vsak občinski svet preverjati 27 občinskih svetov, da sprejmemo neko odločitev o posoji recimo 20 000 evrov. Vse to je nemogoče. Vse to je nemogoče. Torej, gledajte, veliko krat sem slišal zdaj v razpravi o nezakonitosti. To je težka beseda, veste. Nezakonitost ali neučinkovitost, kar je napisano v torej, odločbi torej, računskega sodišča, to je velikanska razlika. Če bi bilo nezakonito, potem bi jaz danes hodil po sodiščih, kot pač odgovorna oseba tega podjetja. Ker pa bilo neučinkovito, je pa dilem ogromno. Ali je lahko to tudi učinkovito za nekoga, in jaz pravim, da je za nas učinkovito in je tudi za marsikoga drugega učinkovito. Namreč stališče zelo eminentnih pravnikov na drugi strani pravi, da je bilo to, kar smo napravili do zdaj, tako v zvezi z investicijo, kot tudi v zvezi z načinom delovanja učinkovito in dobro. Jaz ne grem v razpravo okrog tega, ali ima računsko sodišče prav. Seveda ima prav, saj tu ni dileme in ni pritožbe. Ampak govorim o tem, da je pravno možno dokazati morda tudi obratno. Ampak to zdaj ni dilema. Zelo pomembno pa je še enkrat povedati. Ne govorimo o nezakonitosti, ampak o neučinkovitosti. Ocena je takšna. Torej, podjetje je poslovalo zakonito. Je pa poslovalo morda neučinkovito, po mnenju računskega sodišča. In še drugo, torej, druga ocena je pa negativno mnenje v zvezi z torej, pripravo cen gospodarskih javnih služb. Negativno mnenje se nanaša na torej, nekatere nedorečene vsebine v torej, cenah gospodarskih javnih služb. In te so dvostranske. Na eni strani, če bi jih dosledno upoštevali, bi prišli do velikanskega povečanja cen javnih storitev, ker bi morali upoštevati tudi donos na osnovna sredstva. Osnovna sredstva podjetja so, oziroma torej, regijskega centra so pa izjemno velika. Skoraj 40 milijonov. 5% na 40 milijonov je 2 milijona, torej, presežka oziroma donosa vkalkulirati možno v to ceno. Vkalkuliran je bil nula donos. To pomeni, da bi cene javnih storitev lahko šle krat dva. Brez dileme, brez očitka računskega sodišča. Ne. Namenoma smo jih torej, ustavljali oziroma postavljali najniže, kar se je dalo. In to je očitek. Računsko sodišče se spušča v to, kakšna je cena. Ampak kako je oblikovana? Oblikovana je pa tako bila, da je najnižja za prebivalstvo. In govoriti o tem, da je nekdo preveč plačeval, je pa vse, gledajte, zadnjič sem poskušal vam povedati. Torej, obremenitev posameznika iz naslova obdelave in odlaganja odpadkov, kar sta dve najpomembnejši javni službi, je 1,5 € na mesec.
Torej, in naslednja stvar, ne vem, komu pride torej, to na misel, potrebno je napraviti sanacijski načrt česa. Česa. Podjetje posluje najboljše, kar se da. Ima AAA boniteto. Je brez dolgov, je brez vsega. Sanacijo jaz kot ekonomist razumem, ko si pač v težavah. Sanacijski načrt. Pa še naslednja stvar. Torej, niti slučajno nam ni prišlo na pamet, da bi mi objekt, torej, prodali komi, oziroma dali komerkoli, kar tako, ne vem, del objekta v Murski Soboti. Objekt je v lasti podjetja. Ves objekt tisti, ki ni bil prodan. Prodana so bila stanovanja in del poslovnih prostorov. Ostali del objekta je v celoti v lasti podjetja. Podjetje pa iz tega naslova nima nobene obveznosti več. Poplačani so vse obveznosti. In zdaj še to. Dobiček in seveda izgradnja tega objekta. Javno podjetje ima dva nivoja prihodkov. Prvi nivo je javna služba, in v javno službo se ve točno, kateri stroški lahko grejo notri. Tu so cene najnižje, kar se da, in se pravi, ves čas se pokriva del te cene iz naslova posebnih dejavnosti oziroma tržnih dejavnosti. Iz tržnih dejavnosti so se pa torej, ne izplačali dobički, komorkoli že pač, ampak se je vlagalo v razvoj. Zelo pomemben del razvoja je tudi torej objekt v Murski Soboti. Vesel sem, še enkrat ponavljam, da je do tega prišlo in da je ta objekt v torej, ponos, kot je nekdo povedal, razpravi tudi Murski Soboti. Torej, jaz se zavedam, da je Računsko sodišče pač ugotovilo nepravilnosti, mi jih bomo odpravili točno tako, kot je predvideno v odzivnem poročilu. Hvala. Hvala. Še kdo z občinske uprave želi dodatna pojasnila? Izvolite, gospa Milena Vrož, direktorica občinske uprave. Hvala za besedo, spoštovani svetniki, svetnice. Jaz bi mogoče na kratko res odgovorila na vse vprašanja, dileme, razpravljanja, ampak sem bom bolj omejila čisto na strokovno področje. Glede pomanjkljivega nadzora občin so bile kritike čez delo občin. To je zapovedati sledeče. Računsko sodišče je revizijo opravljalo od začetka leta 2019 pa do letošnjega leta v novembru, ko je bilo izdano končno revizijsko poročilo. Aktivno so se z revizijo ukvarjali vsaj trije državni revizorji, posredno pa še preko 8 sigurno ljudi na Računskem sodišču. Revizija je obsegala podrobnejši pregled poslovanja in vpogled v knjigovodske listine pri CEROP-u. Zato so tudi revizori lahko prišli do takšnih ugotovitev, kot so zapisane v skoraj 140 straneh revizijskega poročila. Brez podrobnejših pregledov, tako podrobnih, kot so to delali državni revizori, menim, da občine ne morejo izvajati tako podrobnega nadzora, kot je bilo to opravljeno. Ukrep, katerega je Računsko sodišče izreklo občina, je pa zgolj ta, da morajo občine biti bolj pazljive pri sprejemu elaboratov in da mora te elaborate predhodno potrditi revizor. Pa tudi, da se v nadzornem svetu da se oblikuje nadzorni svet in da je eden član nadzornega sveta strokovnjak z področja gospodarskih javnih služb. To je edini ukrep in tega se bodo morale občine držati. Druga stvar, na katero želim opozoriti, je ta, da bo po pripravi odzivnega poročila bo Računsko sodišče uvedlo porevizijski postopek, v katerem pa se potem ugotavlja, ali so popravljalni ukrepi za odpravo nesmotrnosti in neučinkovitosti
Cerupa, javnega podjetja in občin ustanoviteljic zadovoljivi, delno zadovoljivi ali nezadovoljivi. Šele odvisno od tega se potem ugotovi, ali revidiranci kršijo obveznost dobrega gospodarja, dobrega poslovanja. Vsekakor lahko damo tudi porevizijsko poročilo na mestni svet in se tudi to porevizijsko poročilo obravnava, to bo verjetno čez kakega pol leta. Tako se lahko današnja razprava tudi takrat nadaljuje. V zvezi s prenosom ustanoviteljskih pravic na skupni organ Svet ustanoviteljic v javnem podjetju Cerup. Navedeno stališče imate tudi zapisano v enem od odgovorov Računskemu sodišču, ki smo vam ga priložili v gradivu. Ustanoviteljske pravice vseh občin ustanoviteljic so bile v skladu z drugim členom odloka o ustanovitvi javnega podjetja Cerup, torej takrat je bil sprejet prvi v letu 2008 in kasneje še 2009 in 2010 je enako, in v skladu z drugim členom pogodbe o ustanovitvi javnega podjetja Cerup so bile te pravice prenesene na svet ustanoviteljic. Ta organ je organiziran kot skupni organ občin za izvrševanje ustanoviteljskih pravic in za usklajevanje odločitev v zvezi z zagotavljanjem javnih služb. In ta dikcija je tako zapisana v odloku o ustanovitvi in v zakonu o lokalni samoupravi, ki je pravna podlaga za ustanovitev tega skupnega organa. Člani sveta ustanoviteljic so praviloma župani ali po njihovem pooblastilu drugi predstavniki občine. Svet ustanoviteljic in skupščina sprejemata vse pomembne odločitve v zvezi s poslovanjem javnega podjetja, vsakoletni poslovni načrt podjetja sprejme skupščina, letno poročilo in elaborate po svet ustanoviteljic. Odlok o ustanovitvi pa po drugi strani določa, da imajo občinski sveti občin ustanoviteljic pravico do mnenja v zvezi z odločitvami sveta ustanoviteljic in skupščine tudi. Torej so občinski sveti svojo pristojnost odločati o bistvenih vprašanjih, ki se nanašajo na poslovanje javnega podjetja, prenesli na ta skupni organ občin ustanoviteljic. Pridržali so se torej le pravico do mnenja. Kolikor bi tole zdržalo stališče, da o poslovanju ali konkretnih naložbah na področju ravnanja z odpadki odločajo občinski sveti, bi to privedlo do situacije, da bi bilo sprejemanje odločitev, ki se nanašajo na poslovanje Cerup, praktično nemogoče. Saj to pomeni, kot je že direktor Cerupa povedal, 27 potencialno različnih odločitev občinskih svetov in zato verjetno do konsenza o pomembnih vprašanjih vprašanjič bi lahko prišlo. Redno poslovanje javnega podjetja bi bilo tudi lahko podvrženo različnim političnim interesom, kar z vidika upravljanja javnega podjetja ne bi bilo dobro niti primerno. Vsemu, kar sem zdaj povedala, je Računsko sodišče tudi sledilo in tega vprašanja v nadaljevanju v revizijskem poročilu ni problematiziralo. Glede seznanitve mestnega sveta o poslovanju Cerupa, v prejšnjem mandatu res smo obravnavali, je mestni svet obravnaval tako letna poročila kot plan poslovanja in jaz bi na tem mestu zdaj samo poudarila, da smo vse v zvezi z investicijo v Mensano, vse podrobnosti, z vsemi podrobnostmi seznanili mestni svet. Glede številnih ugotovljenih kršitev pri določanju cen. Tu se ne bi rada ponavljala, neka splošna ugotovitev lahko je, jo povzamemo, da pri oblikovanju cen nekaterih upravičenih stroškov javno podjetje ni upoštevalo tisto, kar bi moralo, se pravi donos na osnovna sredstva, po drugi strani pa spet niso upoštevali določb, v celoti določb uredbe MEDO, torej prihodkov iz posebnih dejavnosti. Navedeno po eni strani pomeni lahko vpliv na dvig cene, po drugi strani vpliv na znižanje cene. V tem trenutku torej lahko samo rečemo, da bo vse te ugotovitve potrebno upoštevati pri oblikovanju cen v prihodnje in občina bo v prihodnje pri nadzorovanju in oblikovanju teh cen pomagal, kot sem rekla, pregled revizorja in nadzorni svet oblikovan v javnem podjetju.
Področje občinskih javnih služb je Računsko sodišče že večkrat revidiralo pri različnih občinah, tako tudi pred časom v mestni občini Murska Sobota. In pregled se je nanašal na učinkovitost poslovanja mestne občine Murska Sobota, javnega podjetja Komunale in javnega podjetja Vodovod. Računsko sodišče je prav tako izdalo takrat popravljalne ukrepe, pregledalo je tudi porevizijsko poročilo in ugotovilo, da so bili ukrepi sprejemljivi. Tako smo mogli takrat, eden izmed ukrepov je bil ukiniti javno podjetje Vodovod, d.o., prav tako pa tudi sprejeti ta poseben odlok o določanju cen gospodarskih javnih služb in ta odlok je bil sprejet v letu 2018. S tem odlokom smo za področje določanja cen gospodarskih javnih služb določili še bolj podrobno upravičenost stroškov, ki so sestavni del cene gospodarskih javnih služb, kot to določa uredba MEDO. V tej zvezi bi samo rada še omenila naslednje. Računsko sodišče je revidiralo, podobno kot pri občinah, tudi obveznosti, naloge na državni ravni, se pravi na področju gospodarskih javnih služb. Tako v letu 2017 je bila tudi ena zelo pomembna revizija oblikovanje, določanje in nadziranje cen obveznih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja, november 2017. Bilo je tudi porevizijsko poročilo izdano. Potem ureditev upravljanja občinske gospodarske javne službe varstva okolja. Zadnja revizija, januar 2020, porevizijsko poročilo, september 2020. Samo naslednje bi rada izpostavila. Revidiranci v teh postopkih so Vlada Republike Slovenije, pristojna ministrstva, Ministrstvo za okolje in prostor, MGRT. Bistveno je naslednje. Računsko sodišče je naložilo tem revidirancem potrebnost sistemske prenove področja gospodarskih javnih služb. Zagotovitev namenskosti porabe sredstev. To samo primeroma navajam, kar pomembnega je Računsko sodišče izpostavilo. Potem namenskost, določitev namenskosti porabe sredstev komunalnega prispevka. Določitev primernih stopenj amortizacije javne infrastrukture, kar vemo, da tudi to pomeni vpliv na ceno. Potem potrebnosti normativne ureditve področja javnih služb v ustreznem zakonu o gospodarskih javnih službah varstva okolja. Potrebnosti ureditve pravice lastnika izgrajene komunalne infrastrukture, ki je vgrajena v tujih nepremičninah. To so veliki problemi na tem področju. In v eni reviziji Računsko sodišče izpostavlja celo, da se naj javnim podjetjem, katere je ustanovila država ali občina, s predpisom določi najvišji delež upravljanja tržnih dejavnosti. To je zelo pomembno. V enem izmed mnenj, to je tudi uradno izdano mnenje o javnofinančnem vprašanju glede pridobivanja kapitalskih naložb z leta 2015, pa Računsko sodišče celo izrecno predlaga zakonodajalcu, da zakonom uveljavi splošno omejitev pridobivanja kapitalskih naložb in s tem stopanja javnih podjetij v gospodarsko sfero s kupovanjem kapitalskih deležev. Skoraj nič popravljalnih... Spravo reči še dolgo? Ne, zaključujem. Prosim, ko zaključujem, tako čase. Skoraj nič popravljalnih ukrepov države se ni uresničilo. Vse, kar je ministrstvo doslej na tem področju resnično naredilo, so zgolj bili administrativni popravki uredbe MEDO. Tako še danes ni nikjer zaslediti tega osnutka zakona o gospodarskih javnih službah, ki bi glede na napotilo Računskega sodišča moral biti že sprejet pred letem. Torej, jaz bi samo zato sem to navajala, ker je delček vseh negativnih presoj, tako se jaz osebno menim, ki se ugotavljajo pri občinah nesmotrnosti, negospodarnosti, ne samo pri občinah, ampak tudi pri javnih podjetjih, je zato lahko pripisati tudi nedorečeni, pomanjkljivi, neustrezni, nedosledni zakonodaji. Hvala. Hvala. Župan, izvolite še zadnja obrazložitev, potem pa zaključujemo to točko.
spoštovane svetnice, svetniki, spoštovane občanke in občani, zdaj smo že malo utrujeni od te teme, čeprav je izjemno pomembna in prav je, da smo jo dali tudi na tako pomemben prostor in si vzeli čas za obravnavo te teme na seji mestnega sveta. Če kdo v tej dvorani potem suvereno rečem, da imam jaz največ izkušen z sodelovanjem z računskim sodiščem. V prejšnji službi sem bil neštetokrat na sedežu računskega sodišča, tudi z aktualnim predsednikom računskega sodišča sva se veliko pogovarjala o vprašanjih, ko so odločitve računskega sodišča bile take, da so pomenile elemente kaznivega dejanja, ki se preganja po uradni dolžnosti. Sam sem sodeloval v procesu oblikovanja mnenja računskega sodišča skupaj z občinsko upravo v zadevi CEROP in v osnovi moram nekaj vam povedati. Računsko sodišče je izjemno pomemben organ, ki ga je treba spoštovati in ceniti in tudi njihova mnenja in spoštujem svojo inštitucijo računskega sodišča, vendar računsko sodišče ne sodi, ne izreka obsodbe, niti ni prekrškovni organ. Računsko sodišče tistemu, kateremu izreče negativno mnenje, po zakonu nima niti možnosti izreči mandatno kazen. In zato se računsko sodišče prizadeva, da bi dobilo to pravico v zakonu, da bi izreklo denarno kazen, če ugotovi neke nepravilnosti. Mi smo v fazi nastajanja tega mnenja računskega sodišča v zadevi CEROP nekajkrat vprašali revizorja, ki se ukvarja s tem, ali so ugotovljeni kakršnikoli indici, da je bilo storjeno kaznivo dejanje, ki se preganje po uradni dolžnosti. Odgovor je bil ne. In tudi, ko je sedaj mnenje bilo izdano, je bil odgovor ne. Če kdo v tej dvorani ali kjerkoli drugje misli drugače, ima možnost po zakonu, da poda kazensko ovadbo in naj organi pregona preverijo, če je bilo storjeno kaznivo dejanje ali ne. Vendar, zavedajoč se tudi tega, da smo zelo podrobno govorili o poročilu računskega sodišča in da ko bo podana kazenska ovadba zaradi krive ovadbe, se ne bo moral izgovarjati, da ni vedel ali ni mogel vedeti, da ni bilo storjeno kaznivo dejanje, ker se mora zavedati tudi teh posledic. Ker jaz več, vam povem, v teh 7 letih mojega županovanja smo na račun našega dela, od Expana do drugih uspešnih zgodb, prijeli kar nekaj kazenskih ovadb, za katere smo se morali zagovarjati. Dali smo na mizo dokumente in tudi sedaj bomo dali, kar se tiče mestne občine, govorim kot ene od ustanoviteljic, jaz s tem nimam problema. Kriminalisti so dobrodošli in bodo dobili vse podatke. Vendar ne pristajam pa v to, da se na suho dajo kazenske ovadbe, s katerimi potem zgubljamo čas in energijo. Imate pa to pravico. Izkoristite jo, če mislite, da je temu tako. Druga stvar. Danes je bilo zelo dobro povedano. Nekakrat. Podjetje CEROP posluje od leta 2002 po istem odloku. Kot leta 2020. In računsko sodišče očita, da ta odlok ni dober. Dobro, spremenili ga bomo. Nikomu ne očitam za nazaj, da je takrat podpisal odlok, ki je narobe. Bomo ga spremenili in bomo sledili ugotovitvam in priporočilom računskega sodišča. S tem se jaz strinjam. Druga stvar, s katerim se strinjam z računskim sodiščem, da županje in župani ne morejo biti nadzorni organ CEROP-a. To sem tudi povedal na računskem sodišču, ko smo imeli uskaljevalni sestanek, da, absolutno, strinjam se, da to nadzorni svet, ki ima v sestavi strokovnjake, ki bodo nadzirali delovanje našega javnega podjetja, ki dobro dela. Naslednja stvar, s katero se pa ne bom strinjal, jaz osebno, vi pa boste odločili, ko bomo pripravili predlog spremembe odloka, da bo ena občina imela en glas. S tem se pa ne bom jaz strinjal, no. Zaradi tega, ker ko ste ustanavljali CEROP, je bil ključ ustanovitve finančni ložek po številu prebivalstva.
187 tisoč je plačala občina takrat za ustanovitev CERUP-a. In ne bo, jaz, pogledajte, vam odkrito povem se, ne bom nikoli strinjal s tem, vi boste pa odločali tem v občinskem svetu, da bo občina, ki ima 400 prebivalcev, odločala o politiki določanja cen za obdelavo podatkov za občino, ki ima 19 tisoč prebivalcev. To sem pa tudi na računskem sodišču povedal, ne, vi boste pa o tem odločili, to je moje stališče zdaj. Kar se tiče ugotovitev računskega sodišča, je direktorica to temeljito preučila, ampak jaz se res upravičujem, gospod Peter Jan, spet moram sešt malo nazaj. Ne? Mi smo imeli revizijo računskega sodišča za določanje cen javne službe, gospodarske javne službe v komunalnem podjetju Komunala v obdobju 2010-2014. Takrat ste vi bili direktor občinske uprave. Pa se upravičujem, res, včasih mora tudi malo nazaj. Ne? A veste, kak je bilo mnenje računskega sodišča? Negativno. Negativno. Pa smo popravili, pa nismo tega obešali na veliki zvon. Bilo je nekajkrat tu povedano, da ta mestni svet ni obravnaval investicije Mensana. Poglejte. Peta seja mestnega sveta mestne občine Murska Sobota z dne 11.5.2015 smo se pogovarjali o Mensani. Smo se pogovarjali o Mensani in tudi o poročilu dela CERUP-a in o poslovnem načrtu CERUP-a, kjer je bila Mensana omenjena. Svetniki so glasovali soglasno, potrjeno. Naslednja seja, 14. seja mestnega sveta, mestna občina Murska Sobota, 26.2.16, smo se ponovno pogovarjali o investiciji Mensana, ponovno soglasno potrjeno. Veliko je bilo diskusij, veliko je bilo vprašanj, ampak na koncu smo glasovali in bilo soglasno potrjeno. In ne očitati, jaz vem, da niste bili takrat, ne vi gospod Slavic, ne gospod Petrija, nista bili takrat člana mestnega sveta. Ampak sklepi mestnega sveta veljajo. Tudi zaradi tega, če je videl, nista bila v mestnem svetu. In o tem smo se mi pogovarjali. Tukaj je gospod Cipot predstavil projekt in smo bili soglasni za to, da to ugremo. In zdaj pa še enkrat vprašanje, ki je bilo dosti krat izpostavljeno. Kaj je Murska Sobota pridobila oziroma izgubila z Mensano? Poglejte, tu bom pa rekel spoštovane občanki in občani. Spomnite se, kakšna podrtija je to bila. To je bilo leglo podgan in vsega drugega, ki se je zbiralo tam. Degradirano območje, ki smo ga z soglasjem ostalih članic, ustanoviteljic, se pravi župani in županov, so soglašali, razen bom odkrito povedal, tišinski župan pa turniški župan je se bila takrat proti. Večino glasov smo imeli za to, da se ta projekt izpelje. In smo to naredili. Zaradi tega še bolj suvereno trdim, naj pride kdorkoli pogleda te dokumente, ki jih imamo na mizi. In Sobota kot občina je tukaj pridobila. Mesto je tukaj pridobilo in tega me ne bo nihče prepričal, da ni. Nihče me ne bo tega prepričal. In sem ponosen na to, da smo to naredili. In tako kot je povedal gospod Cipot, če bi še enkrat to delal, bi še enkrat to naredil. Je to dobra zgodba. In ne nas lomiti na dobrih zgodbah. No. Lomili ste nas na Ekspanu, lomite nas tu, lomite nas na Slovenski ulici, ne nas lomiti tu. Dajte nam vse malo podpore. Hvala lepa. Hvala. Zdaj razpravo smo zaključili. Ne. Razpravo smo zaključili. Po poslovniku dovolil se samo malo. Dovolil sem vsa vprašanja, na koncu seveda morajo odgovarjati tisti, ki obrazložitve morajo podati. Debato smo zaključili. Nimamo vsebinskega predloga, imamo samo ugotovitveni predlog. Sklepa. Drugače ne bomo končali. Jaz mislim, ko smo bili korektni, da je vsem bilo dana možnost debate, razprave, dodatnih vprašanj, nekje pa moramo zaključiti. Se res upravičujem, mislim, da se ravnamo po poslovniku. Ne, ker sem zaključil razpravo.
Zaključil sem razpravo, gospod Petrijan. Zaključil sem razpravo in prosil, če še ima kdo dodatne obrazložitve na vaše razprave, bile so kvalitetne in moramo dovoliti tistim, ki na koncu lahko še podajo odgovore. Razpravo smo pa zaključili. Lahko pogledate v zapisnik, potem v posnetek, razpravo sem zaključil. Vprašal sem pa trikrat prej, če še želi kdo debatirati. Mislim pa, da na koncu tisti, ki je dobil to revizijsko poročilo, mora povedati še kako in kaj naprej. Gospod Petrijan, razpravo smo zaključili. Jaz verjamem, ko bo še na naslednjih sejah dodatna razprava, ko bo prišlo, mislim, da odzivno poročilo in da boste še vsi takrat imeli možnost razpravljati. Enkrat pa moramo zaključiti to točko. Uro pa pol smo že pri tej točki. Mislim, da je bilo vse korektno upravljeno in po poslovniku. Dobro. Dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Mestni svet mestne občine Murska Sobota sprejme sklep o seznanitvi z revizijskim poročilom poslovanja javnega podjetja Center za ravnanje z odpadki Puconce d.o., katerega je izdalo Računsko sodišče Republike Slovenije pod številko 321/3/2018/76 z dne 13. novembra 2020. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 24 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Pa to se da pred glasovanjem, gospod Šabel. Izvolite. Ampak to se daje v proceduralnem smislu pred glasovanjem. Dobro, se opravičujem, če sem vas ne videl. Izvolite. Sprejmemo opravičujem. Glejte, Midva s kolegico bova to poročilo seveda takšno, kot je sprejela, zato ker ga drugačnega niti ne moremo. Ne? Ampak, če ste dobro poslušali mojo razpravo, jaz nisem na nobenega kazal s prstom, zato ker sem rekel, ko bojo to napravili drugi, če bo to potrebno. Če pa ne, pa ne. Vsi pa imajo pravico legitimno, demokratično, da na vse navedbe, ki so v poročilo računskega sodišča, odgovorijo z argumente. Govoril pa sem o tem, kar smo zdaj na koncu slišali, da bi že zdavnaj morali imeti novo zakonodajo, ki bi morala bistveno bolje precizirati in definirati marsikatero zadevo, pa tega do danes nismo dobili. Zato sem govoril o tem, da je treba kvalificirane kadre dati. Gospod Čade, imamo razprave, obrazložitev glasu, kako boste glasovali, povejte. Z kolegico bo vas seveda potrdila sprejem tega poročila, ampak problem je druge. Že spet nočemo imeti zakonodaje in zato govorimo o, ne o nezakonitostih, nego o nepravilnostih, pa ne vem kaj še vse. Hvala. Še ima kdo obrazložitev glasu? Ne, potem bomo glasovali, ugotavljamo prisotnost. Še enkrat bomo ugotovili prisotnost. Prosim, da ponovimo svoj postopek. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih je 24 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sklep je glasovalo 19 svetnic in svetnikov, proti 4, ugotavljam, da je sklep sprejet. Prehajamo k 9. točki dnevnega reda, predlog sklepa o določitvi javne infrastrukture na področju kulture v mestni občini Murska Sobota. Gradivo je bilo svetnikom posredovalo sklicem seje, obrazložitev bo podala Darja Potočnik, višja svetovalka za področje kulture in turizma. Izvolite. Dobar dan, lepo pozdravljeni. Z gradivom na sejo mestnega sveta ste dobili tudi predlog sklepa o določitvi javne infrastrukture na področju kulture v mestni občini Murska Sobota. Pravna podlaga za sprejem tega sklepa je zakon o uresničevanju javnega interesa za kulturo ter tudi pravilnik na tem področju.
Z sklepom se določi javna infrastruktura na področju kulture na območju mestne občine, torej to so nepremičnine oziroma deli njih in tudi oprema, ki so v lasti mestne občine Murska Sobota in so namenjene kulturi. S tem sklepom se ne določa nič, oziroma to ne gre za novo zadevo. Sklep to vrsten je bil že v letu 1999 sprejet, vendar ga zdaj sprejemamo zato, ker so takratne te javna infrastruktura oziroma objekti, ki so bili opredeljeni takrat, so se nekateri preselili, tukaj je knjižnica se je iz Grajske preselila na Zvezno ulico, prav tako so se pa spremenile nekatere številke parcel oziroma drugi podatki, ki se nanašajo na posamezne zgradbe. Torej, tu gre za bistvo vsega je, da se sprejme sklep, kar daje možnost lastniku, torej občini, da dobi dodatne točke pri morebitnih kandidaturih na razpise na Ministrstvo za kulturo oziroma kaj drugega. Prav tako pa tudi to področje predpisuje ministrstvo, kajti ministrstvo vodi evidenco. Torej, kot že povedano, v letu 1999 je že bil sprejet sklep in takrat so že za te objekte javne kulturne infrastrukture bili opredeljeni grad Murska Sobota, galerija Murska Sobota, knjižnica, kinopark in grad Rakičan. Sedaj z gradivom, ki ste ga na prvem delu seje pridobili zraven, se k vsem tem navedenim objektom je dodano tudi Hartnerjeva vila, kajti knjižnica je bila predhodno Hartnerjeva vila, ne, in je pomotoma v gradivu, ki vam je bilo posredovano z pošto, Hartnerjeve vile ni bilo. Torej, da povem bistveno, glasujemo o tem, da se 6 objektov, torej grad Murska Sobota, Rakičan, gledališče park, knjižnica na Zvezni ulici, galerija Murska Sobota in Hartnerjeva vila uvrstijo z tem sklepom na seznam javne infrastrukture na področju kulture na območju mestne občine Murske Sobote. Mestnemu svetu predlagamo, da sprejme sklep, torej v predlagani obliki in vsebini z 6 navedenimi objekti. Hvala lepa. Hvala za podano obrazložitev. Stališče odbora za družbene dejavnosti bo podal gospod Zoran Kos, predsednik odbora. Spoštovani, hvala za besedo. Pozdravljene kolegice svetnice in kolegi svetniki, prav tako gledalci, ki nas bodo gledali kasneje. Odbor se je na 12. seji sestal dne 14. decembra 2020, in obravnaval predlagano tematiko, kot je že povedala kolegica prej. Na odboru smo nekako ugotovili, da je manjkala Hartnerjeva vila in smo to potem tudi dodali, tako da je to sedaj v bistvu celotna zgodba zaključenega našega premoženja na področju kulture mestne občine Murska Sobota. In po konstruktivni obravnavi je odlok je dejansko 7 prisotnih glasovalo za, nihče ni bil proti in se nihče ni zdržal na odboru za družbene dejavnosti. Tako da predlagamo naslednji sklep. Odbor za družbene dejavnosti predlaga mestnemu svetu, da sprejme predlog sklepa o določitvi javne infrastrukture na področju kulture v mestni občini Murska Sobota z dopolnitvijo, da se v seznam javne infrastrukture na področju kulture doda objekt Hartnerjeva vila, Grajska ulica 2, Murska Sobota. Kot sem že prej povedal, vsi smo glasovali za, nihče proti. Hvala. Hvala za podano stališče odbora. Sledijo stališča svetniških skupin. Ne vidim prijavljenih, zato zaključujem, odpiram razpravo. Tudi to ne vidim prijavljenih, zato zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Mestni svet Mestne občine Murska Sobota sprejme sklep o določitvi javne infrastrukture na področju kulture v mestni občini Murska Sobota z dopolnitvijo, da se v seznam javne infrastrukture na področju kulture doda objekt Hartnerjeva vila, Grajska ulica 2, Murska Sobota. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 23 svetnic in svetnikov, glasovanja poteka.
Za sprejem sklepa je glasovalo 22 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Gremo k 10. točki dnevnega reda, to je seznanitev sklepom o začasnem financiranju mestne občine Murska Sobota v obdobju januar-marec 2021. Gradivo je bilo svetnikom posredovano sklicem seje, obrazložitev pa bo podal gospod Slavko Domjan, vodja oddelka za javne finance. Izvolite. Hvala za besedo. Spoštovani vsi prisotni, torej sklep o začasnem financiranju financiranju mestne občine oziroma občine je dolžan vsak župan sprejeti, vkolikor proračun za naslednje leto ni sprejet v starem letu, torej pred uveljavitvijo, pred prvim naslednjega leta. Zakonodaja to nalaga za prve tri mesece, torej od 1. januarja do 31. marca, kolikor eventualno ne bi bil sprejet proračun, je za naslednje tromesečje pristojen mestni svet na podlagi podobnega sklepa. V samem sklepu je potrebno določiti višino sredstev, ki so na razpolago oziroma ki jih občina lahko porabi v tem obdobju. V tem primeru je od samega sklepa izhaja dobre 4 milijone 200 tisoč evrov. Ta cifra se pa nanaša na enaka sredstva, ki so bila porabljena v letu 2019, torej v letošnjem letu, ker dejansko gre za financiranje na osnovi letošnjega proračuna, ki je podaljšano potem za te tri mesece. Seveda, vkolikor je sam proračun sprejet v tem obdobju, se začasno financiranje prekine in se nadaljuje na osnovi novega sprejetega proračuna. V samem proračunu je tudi določeno, da je potrebno najprej financirati zakonsko naložene obveznosti in šele potem investicije in pa, da se v tem času ne smejo začeti novi projekti, ki niso bili že začeti oziroma njihov status opredeljen v proračunu leta, v katerem smo, torej v proračunu leta 2020. Določa tudi, da se v tem času začasnega financiranja ne sme povečevati število zaposlenih v občinski upravi oziroma spreminjati, torej za samim sprejem proračuna, ki ga predvidevamo nekako v februar mesecu, v januar mesecu pa prvi obravnave, bi to začasno financiranje se izteklo in bi lahko normalno poslovali potem naprej z novim proračunom. Hvala. Hvala za podano obrazložitev. Sledijo stališča svetniških skupin. Ne vidim prijavljenih, zato zaključujem, odpiram razpravo. Izvolite, gospod župan. Spoštovane svetnice in svetniki, v zvezi za proračun samo mogoče informacija pomembna za vas. Mi sedaj v oddelkih v občinski upravi že usklajujemo proračun za leto 2021 in jaz računam, da bi prvo branje proračuna bilo tam nekje v drugem tednu januarja, drugo branje v februarju. Jaz sem obiskal vse krajevne skupnosti in mi smo se tudi v svetniških skupinah pogovarjali o investicijah, če še kaj takega, kontaktirajte me, jaz bom, v bistvu sem dosegljiv skozi, da potem probamo vse do prvega branja približno približati proračun, zato da ga potem v drugem branju še izkristaliziramo, tako da bo pripravljen potem, mi se bomo potrudili v februarju za sprejem. Hvala. Hvala. Še kdo želi razpravljati? Ne, potem zaključujem razpravo. Dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Mestni svet Mestne občine Murska Sobota se je seznanil s prejetim sklepom župana o začasnem financiranju Mestne občine Murska Sobota v obdobju januar-marec 2021. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih je 22 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 22 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet.
prehajamo k 11. točki dnevnega reda, to je predlog sklepa o dodelitvi nagrad ob kulturnem prazniku. Gradivo nam je bilo posredovano v sredo 9.12.2020. Obrazložitev bo podala Danijela Mrec, predsednica Komisije za nagrade in priznanja. Izvolite. Spoštovani svetniki in svetnice, vsi prisotni, prav lep pozdrav. Naša komisija za nagrade in priznanja je na svoji 6. seji 8.12. obravnavala prispele seveda vloge oziroma predloge za podelitev nagrad ob kulturnem prazniku 2021 in je seveda po razpravi sprejela naslednje sklepe. Prvi sklep je, da denarno nagrado mestne občine Murska Sobota za vrhunske dosežke na področju kulture ob kulturnem prazniku za leto 2021 prejme dr. Robert Inhof, ulica Mikloša Kuzmiča 9, Murska Sobota. Naj nakratko samo obrazložim tisto, kar so predlagatelji zapisali. Dr. Robert Inhof je direktor Galerije Murska Sobota že nekaj let. V letu 2019 je pripravil pregledno tematsko razstavo z naslovom Osamljenosti, izrazite snobe v prekmurski likovni umetnosti. Prav tako je izdal znanstveno monografijo z istim imenom. V njej je predstavil likovno umetnost v Prekmurju v zadnjih 50 letih in delo 13 prekmurskih avtorjev. Predlagamo seveda komisija mestnemu svetu, da sklep potrdi oziroma ga sprejme. Ja, sprašujem samo svetnike, želite, da je podana obrazložitev za vsa imenovanja ali za vsako posebej, pa boste potem mogoče pri vsakem razpravi, ali želite skupaj? Potem pa prosim za obrazložitev, pa bom potem razpravo za vse dali, ne? Pa tudi potem glasovanje, pa itak za vsakega posebej. Hvala lepa. Naslednji sklep, plaketo mestne občine Murska Sobota, za pomembne dosežke na področju kulture v letu 2021 prejme magister Tomi Bušinovski iz Prešernove ulice 25 v Murski Soboti. Kratko obrazložitev. Magister Tomi Bušinovski je profesor glasbe na gimnaziji v Murski Soboti. Bil je koordinator vseh aktivnosti ob 100. obletnici gimnazije v Murski Soboti v letu 2019, ki je bila na zavidljivi umetniški ravni. Proslavo je pripravil z lastnimi kadri, torej v glavnem so sodelovali seveda dijaki gimnazije Murska Sobota. Opravil je mojstrski tečaj za zborovodje in vodi kar 9 oziroma 7 pevskih zborov. Organiziral je kiparsko kolonijo, okroglo mizo o umetnosti ter muzikal Poletje poletiva na luno. Prosti čas namenja kulturi in delo z mladimi, ki jih uči zavedanja o pomenu kulture. Potem tretji sklep. Priznanje mestne občine Murska Sobota za uspešno delo in prispevek k razvoju kulturnih dejavnosti v občini v letu 2021 prejme ARGO, to je Društvo za humanistične vprašanja iz Črnelavec, Dalmatinova ulica 21 v Murski Soboti. ARGO je Društvo za humanistična vprašanja in ob svoji 25. obletnici srečanj slovenskih mladinskih pisateljev oko besede, torej je bilo, zaradi tega je bilo tudi predlagano za nagrado. Gre za literarni festival, ki spodbuja mlade k branju domače literature. Na njem pa se seveda podeljuje tudi večernica, to je nagrada za najboljše slovensko mladinsko delo. Prav tako pa seveda mlade spodbuja tudi k branju. In četrtič, priznanje mestne občine Murska Sobota, torej priznanje se podeljujeta dve, sprejme za uspešno delo in prispevke k razvoju kulturnih dejavnosti v občini v letu 2021 Vida Bukvič, učiteljica športa na osnovni šoli 2 Murska Sobota.
Gospa Vida Vukvič je učiteljica športa, ki se razdaja pri delu z mladimi, predvsem na športnem in tudi kulturnem področju. Predvsem pa na področju glasbe in plesnih predstav. Priložnost, kar je pomembno za njo, je to, da daje tudi tistim učencem, ki drugače ne bi skoraj da nikoli stopili na oder. Odmevni predstavi sta Ledeno kraljestvo in 100 dalmatincev. Je motivator otrok pri športu, Zveza športnih pedagogov Slovenije pa je podelila plaketo za življenjsko delo. Hvala lepa. Hvala za podano obrazložitev. Odpiram stališča svetniških skupin. Ne vidim prijavljenih, zato zaključujem. Odpiram razpravo. Tudi tukaj ne vidim prijavljenih in zaključujem razpravo ter dajem na glasovanje naslednje predloge sklepov. O vsakem bomo glasovali posebej. Prvič, denarno nagrado Mestne občine Murska Sobota za vrhunske dosežke na področju kulture ob kulturnem prazniku v letu 2021 prejme dr. Robert Inhof, ulica Mikloša Kuzmiča 8, Murska Sobota. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 21 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 19 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Sklep številka 2, plaketo Mestne občine Murska Sobota za pomembne dosežke na področju kulture v letu 2021 prejme magister Tomi Bušinovski, Prešernova ulica 25, Murska Sobota. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih je 24 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 24 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Sklep številka 3, priznanje Mestne občine Murska Sobota za uspešno delo in prispevek k razvoju kulturnih dejavnosti v občini v letu 2021, prejme ARGO, Društvo za humanistična vprašanja, se upravičujem, Černelovce, Dalmatinova, ulica 21, Murska Sobota. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih je 24 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 24 svetnic in svetnikov, ugotavljam, da je sklep sprejet. Ter četrti in zadnji sklep pri tej točki, priznanje Mestne občine Murska Sobota za uspešno delo in prispevek k razvoju kulturnih dejavnosti v občini v letu 2021 prejme Vida Bukvič, učiteljica športa na osnovni šoli 2, Murska Sobota. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih je 24 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 24 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je tudi ta sklep sprejet. Prehajamo na naslednjo 12. točko dnevnega reda. To so kadrovske zadeve. Gradivo nam je bilo posredovano v sredo 16.12.2020. Predlog za podajo obrazloženega mnenja kandidaturi za direktorja javnega zavoda Ljudska univerza Murska Sobota. Obrazložitev bo podal Goran Milošević, predsednik komisije. Izvolite. Zdravljeni. Ja, komisija se je sestala na svoji 12. redni seji dne 14. decembra. Imeli smo kar nekaj zadev, ker pač že dolgo nismo bili skupaj. In med drugim tudi smo obravnavali vlogo za strani Ljudske univerze Murska Sobota, ki je v skladu z akti podala vlogo za podajo mnenja kandidaturi za direktora Ljudske univerze Murska Sobota. Nas je na povabilo obiskal kandidat Dejan Dravec, ki ga je že izbral svet zavoda in na podlagi predstavitve vprašanj in njegovih odgovorov
smo sklenili mestnemu svetu predlagati naslednji sklep, in sicer mestni svet mestne občine Murska Sobota daje pozitivno mnenje kandidaturi za direktorja javnega zavoda Ljudska univerza Murska Sobota Dejanu Dravcu, Murska Sobota, Kardeševa ulica 8, Murska Sobota, za obrazložitvijo, pretekli mandat je uspešno upravil in tudi glede nadaljnega razvoja ima izoblikovano vizijo in načrt za uspešno delovanje. Hvala za podano obrazložitev. Odpiram razpravo. Vidim, da ni prijavljenih, zato zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Mestni svet mestne občine Murska Sobota daje pozitivno mnenje kandidaturi za direktora javnega zavoda Ljudska univerza Murska Sobota Dejanu Dravcu, Murska Sobota, Kardoševa ulica 8, 9000 Murska Sobota, z obrazložitvijo, pretekli mandat je uspešno upravil in tudi glede nadaljnega razvoja ima izoblikovano vizijo in načrt za uspešno delo. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 24 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 24 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Drugi predlog za podajo soglasja k imenovanju direktora javnega zavoda RIS Dvorec Rakičan, obrazložitev bo podal Goran Milošević, predsednik komisije. Pri nadaljevanju smo pač na enak podlagi in na enak način obravnavali tudi sklep za podajo soglasja tokrat k imenovanju dr. Roberta Celeca v tem primeru, ker je bil edini kandidat, ki ga je tudi svet zavoda izbral in predlagal. Seveda izvedel predstavitev, opravili smo vprašanja, so odgovori bili zadovoljni in mestnemu svetu predlagamo naslednji sklep. Mestni svet mestne občine Murska Sobota daje soglasje k imenovanju dr. Roberta Celaca, Črnelovci, Goričko, ulica 45, Murska Sobota, za direktora javnega zavoda RIS, raziskovalno izobraževalno središče Dvorec Rakičan, za mandatno obdobje 4 let. Hvala za podano obrazložitev, odpiram razpravo. Ne vidim prijavljenih, zato zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Mestni svet mestne občine Murska Sobota daje soglasje k imenovanju dr. Roberta Celeca, Črnelovci, Goričko, ulica 45, 9000 Murska Sobota, za direktora javnega zavoda RIS, raziskovalno izobraževalno središče, Dvorec Rakičan, za mandatno obdobje 4 let. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 24 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 24 svetnic in svetnikov, ugotavljam, da je sklep sprejet. Tretji predlog podaja predloga za imenovanje članov sveta območne izpostave Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Murska Sobota. Prosim, gospod Milošević, za podajo obrazložitve. Ja, tudi za strani Javnega sklada za kulturne dejavnosti smo prejeli pravzaprav obvestilo, ne, da se je obstoječim članom iztekel mandat. Mi smo poslali vsem društvom, ki delujejo na področju kulture, takoj ko smo to prejeli, seveda popraševanje oziroma dopis, v katerem smo jih zaprosili, da naj pač predlagajo kandidate in smo dobili nabor kandidatov, med katerimi smo izbrali naslednje. In predlagamo mestnemu svetu, da sprejme naslednji sklep. Mestni svet mestne občine Murska Sobota predlaga, da se v svet območne izpostave Javnega sklada za kulturne dejavnosti Murska Sobota imenujejo Aleksandra Prš, Murska Sobota, Staneta Rozmana 1A, Cvetka Vereš, Bakovci, Vrtna ulica 15 in Bojan Kavera, Murska Sobota, Zelena ulica 1. Hvala za podano obrazložitev, odpiram razpravo. Izvolite, gospod Šadel. Hvala za besedo. No, v teh dneh obeležujemo obletnico plebiscita, ko smo se Slovenci zavestno odločili,
da hočemo svojo državo, da je dovolj diktature in vsiljevanja mnenj. In zato smo se tudi zavestno odločili za svojo državo. In prepričani v tem, v to, da bomo demokracijo izvajali na vseh področjih, smo tudi bili veseli dogodkov, ki so sledili. Ampak zdaj, 30 let in nekaj potem, pa pač jaz osebno ugotavljam, pa številni kolegi tudi, da temu ni tako. Predvsem pri delu mandatno-volilne komisije se dogajajo stvari, ki nikakor ne sodijo v področje demokratičnega dela. Večina, ki jo imajo člani SD-ja v mandatno-volilni komisiji, pač dosega vsakokrat znova to, da so vse organe, kamor pač kadruje mestna občina Mursko Sobota imenovane, v veliki večini ali pa celo v vseh primerih skoraj člani njihovih, oziroma njihovi predlogi. To se je zgodilo tudi pri tej točki, kjer mestna občina kadruje v ta organ tri člane. Predlogov je bilo kar nekaj, ampak izglasovani so bili trije predlogi, ki so bili dani z njihove strani in z večino tudi potrjeni, ker je pač sestav takšen, kakor še nje. Podobno se je dogajalo tudi pri nadaljnih točkah, zato bom zdaj izkoristil to priložnost, ko sem že tu, da smo zamenjali tudi člana v svetu zavoda kmetijske šole, ali biotehnične šole, kakorkoli že temu rečemo, ki je bil tja imenovan iz naslova volilnega rezultata in je oddelal praktično polovico mandata. In jaz res ne bi želel, da o takšnih zadevah na tem mestu tu razpravljamo, zato pričakujem, da bomo demokraciji dali tudi tisto pravo, vrednost in težo. Ker diktaturi smo se odrekli. In če so bili svetovno znani diktatorji, tisti, ki jih je bilo potrebno zamenjati, ker so izdajali samo prosim, da voljo. Govorite o predlogu, ker širite debato govorim. In je popolnoma nesmiselno, prosim, da se opredelite do predloga. Potem moramo spremeniti tudi zgodovino, pol so to bili demokrati. Hvala lepa. Hvala, še razprava, izvolite. No, moram povedati, da je rezultat, mislim, ta predlog rezultata ne, zelo izrazito demokratična procedura. Mi smo posredovali... Prosim za spoštovanje. Mi smo posredovali, kot rečeno, pobuda. Mislim, da so nam društvo poslalo pobuda in so dejansko tudi, smo jih tudi prejeli, oblikovali kandidatno listo in o njej glasovali. Tako. In tako bo tudi naprej delala kadrovsko komisijo, nič ne bo drugače. Ne? Je pa dejstvo, da če da so odprte kandidature, da lahko vedno vsi predlagate tudi politične stranke, čeprav smo se v tem smislu tukaj bolj naslonili na predloge ze strani društva. Ne? Zato, ker je to vseeno sklad za ljubiteljsko kulturno dejavnosti, kjer se društva vključujejo in vsi ti predlogi, ki so tukaj, niso predlogi političnih strank, ampak so predlogi društva, ki so bile posredovane v toku zbiranja ponud. Ne? Potem pa smo prišli na sejo, pa smo dobili še pač dve izjave strank, meni se zdi, in ene so pač dežurni kandidati za vse živo, funkcija je vedno ista, niti ne menjajo soglasi, ne, kar predložijo na seji. Ne. Verjetno je, bi bilo primerno, da če res imate tako dobre kandidate, da potem malo razširite ta nabor, ne, da vedno za vsako funkcijo isto predlagate, pa poleg tega, da jih date malo prej. Ne. Sicer lahko prenesete na sejo, ampak mi smo v glavnem na seji odločali o predlogih društev. Odločali smo za večino, tako kot bomo tudi danes in to je to. Glede na domestnega, da ne bom pozneje spet, glede na domestnega člana. Ne? Na domestni član je bil iz prejšnjega mandata, ne? Se pravi, tako da zdaj pač se je ta mandat iztekal, postopek potekal na novo in ta poteka v tej sestavi mestnega sveta. Ne? Tako da, mislim, da je legitimno, da komisija pač glasuje na vse ravno kandidatih, pa na predlagateljih je, pa da to seveda dobro predstavijo in potem tudi za tem stojijo. Ne? Glasovanje pa je demokratično, je pač večina, drugače ne more biti. Ne? Izvolite, gospod Šader, kaj bi radi razpravljali repliko? Razpravljali ste že zdaj pri tej točke. Glejte, vsak stari slovenski pregovor pravi, vsak izgovor je dober, pa če ga še pes na repo prinese.
Mi bomo o teh zadevah razpravljali tudi na strankarskih organih in se bomo tam odločili, ali bomo v teh zadevah sploh še sodelovali. Hvala. Zdaj, jaz ne vem, v čem je problem glede formalizma, kajte vse kandidate potrjuje komisija. Ne? Zdaj, razen, če boste povedali komisiji, kako naj glasuje po kakšnih drugih kanali. To je pač odraz sestave komisije. Gospod Slovic, samo še gospod Mešica je prejavil, pa potem vi, vredo? Izvolite, gospod Mešič. Lep pozdrav vsem skupaj. Sem tudi član komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanja. Moram povedati, da podpiram, kar je povedal gospod Šadl, je tudi res, da je predsednik tudi nakazal, da nekatere predloge naj podamo prej. Je pa res, da ta komisija dela pač tako, kot je že bilo na začetku predvideno, ko je v bistvu, pa daj zdaj me ne bo spet kdo citiral nekako narobe, ko je dobila na začetki, ko smo na prvi seji konstitutivni dajali nekako te predloge in so šli skozi, da je SD imel 4 z romskim svetnikom 5, takrat sem jaz že povedal, da je pač to večinski kvijas, ki bo mlel vsa 4 leta pač tako kot melje. Nekatere stvari so bile dogovorjene v začetku mandata, pa ne zato, zato ker sem jaz bil član sedaj za, pač, to sem tudi na kvijo zapovedal, oziroma predlagan strani naše stranke dalje v kmetijsko šolo, ampak ko pridem na kvijas, je tudi tako, da se že, ker sem bil v prejšnjem mandatu, večkrat prenese na samo sejo predloge. In zdaj sem že en dvakrat slišal, tudi v drugih članov SD-ja, da pač ja, zdaj je bilo tako dogovorjeno, da gre ta zadeva pač zdaj tako skozi in da pač ne more drugače biti. Ne. V smislu tega, da seveda tudi, če kaj povemo, pa da je bilo to z neke kvote, ki je bila zmenjena na začetku mandata, ne, to se ne gleda. Gleda se, koga bodo dali, če pa je to z kakega kvote demokratične šlo, to pa se ne gleda. Moram povedati, za zadnje dva, tri kvije je res bilo obupno predlogov, ki so bili sprejeti v bistvu sploh, ne vem, en SMC v predlog je 8 kvadrovan, imam mislim, da je en SMC član oziroma predlog šel skozi sploh, ne vem, mislim, brez besedca, ne. Dobro, bomo zdaj nadalje nekako sem razumel predsednika, gospoda Gorana, da bomo te zadeve prej prinašali na samo sejo in potem bomo videli, kako se bo to nadalje razvijalo, če bo to res tako demokratični smer. Hvala. Hvala, gospod Slovic, izvolite. Tole, kar sta povedala predhodnika in se strinjam z njima, moram povedati, da me malo žalosti, ker vsaj na začetku mandata in na prvi in na drugi seji predvsem je bilo grozno dosti krat ponovljeno, želimo medsebojno sodelovanje, želimo medsebojno spoštovanje in tako naprej. In zdaj na polovici mandata imam občutek, da iz tega ni nastalo nič. Eden naših kolegov je na začetku mandata rekel glede rezultata, pravi pijani od zmage, ne, se ni mislil nič slabega, ampak v prispodobi. Ne. Jaz bi rekel samo tako, spoštovani, ne zavajajte se z tem rezultatom, ljudje nas na koncu koncev opazujejo in tisti, ki imajo največ glasov, bodo najbolj široki takrat, kadar bodo dali tudi drugim možnosti, da se vključijo v to javno življenje.
Tako da mislim, da je potrebno malo razmisliti, govorim vam iz izkušenj, jaz kot župan sem imel ne 11, 13, pa nismo tega nikoli počeli. Hvala lepa. Hvala. Še želi kdo? Izvolite, župan. Spoštovani, spoštovani, to presega vsebino točko, o kateri zdaj govorimo. Presega. Jaz predlagam predsedujoči, da pridemo na vsebino odločanja in da ne politiziramo tukaj. Spoštovani gospod Slavic, spoštovani gospod Šarl, nekateri imamo tudi zgodovinski spomin. Oba dva sta bila člana LDS-a in vemo takrat, kako se takrat kadrovalo. In ne zdaj tule govoriti o demokraciji in govoriti o tem in ne nam predavati o demokraciji tukaj. Dejstvo je, da imamo v mestnem svetu 11 svetnikov, ki so jih izvolili občanke in občani. In zaradi tega je tudi sestava odborov, komisij, taka, kot je bila tudi takrat, ko so vodile druge stranke mestni svet. In jaz bi prosil, da ste toliko spoštljivi, da mi pustite, da govorim. In resnično prosim, da to spoštujete. To je smisel tudi volitev. To je smisel volitev. Zdaj pa pripravljate se temeljito na naslednje volitve, če boste imeli večino, boste pač vi odločali o tem. Zdaj to je to tudi na državni ravni, pa tudi na lokalni ravni tako. Jaz mislim, da to ni treba zdaj posebej predavati, ali kaj? Hvala. Želi kdo razpravljati o predlogu še? Ne, potem zaključujem razpravo, dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Mestni svet Mestne občine Murska Sobota predlaga, da se v svet območne izpostave javnega sklada za kulturne dejavnosti Murska Sobota imenujejo. Prosim, da date mirno v razpravi, da končamo postopke. Aleksandra Prš, Murska Sobota, Staneta Rozmana 1A, 9000 Murska Sobota, Cvetka Vereš, Bakovce, Vrtna ulica 15, 9000 Murska Sobota, Bojanka Veren, Murska Sobota, Zelena ulica 1, 9000 Murska Sobota. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih je 21 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 16 svetnic in svetnikov, proti 4, ugotavljam, da je sklep sprejet. Četrti predlog za imenovanje predstavnika lokalne skupnosti v svet zavoda Biotehniška šola Rakičan, obrazložitev bo podal Goran Milošević, predsednik komisije. Mestnemu svetu predlagam, da sprejme naslednji sklep. V svet javnega zavoda Biotehniška šola Rakičan se kot predstavnica lokalne skupnosti imenuje Alenka Glavač Gršavna, Mursko Sobota, Severova ulica 1. Hvala za podano obrazložitev. Odpiram razpravo. Nihče ni prijavljen, zato zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. V svet javnega zavoda Biotehniška šola Rakičan se kot predstavnica lokalne skupnosti, na območju katere ima šola sedež, imenuje Alenka Glavač Gršanov, Murska Sobota, Severjeva ulica 1, 9000 Murska Sobota. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih je 21 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 17 svetnic in svetnikov, proti 3, ugotavljam, da je sklep sprejet. Predlog številka 5. Predlog za imenovanje predstavnika lokalne skupnosti v svet Zavoda srednje poklicne in tehniške šole Murska Sobota. Obrazložitev bo podal gospod Goran Milošević. Izvolite. Mestnemu svetu predlagamo, da sprejme naslednji sklep. V svet javnega zavoda srednje poklicne in tehniške šole Murska Sobota
se kot predstavnica lokalne skupnosti imenuje Sabina Kerec, Murska Sobota, Koroška ulica 32. Hvala, odpiram razpravo. Ni prijavljenih, zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. V svet javnega zavoda Srednja poklicna in tehniška šola Murska Sobota se kot predstavnica lokalne skupnosti na območju, katere ima šola sedež, imenuje Sabina Kerec, Murska Sobota, Koroška ulica 32, 9000 Murska Sobota. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih je 20 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 19 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Skok še težave z glasovalno napravo ali kaj? Gospod Slavic, vam registrira glasove? Idi preveriti. Ne, sad bomo preverili, sad pa... Če boš še kaj narobe, nas opozorite, pa da preverimo še enkrat. Dobro, naslednji predlog, številka 6, predlog za imenovanje predstavnika lokalne skupnosti v svet zavoda ekonomske šole Murska Sobota. Gospod Milošević, izvolite. Mestnemu svetu predlagamo, da se v svet javnega zavoda ekonomske šole Murska Sobota kot predstavnica lokalne skupnosti imenuje Nive Canko, Bakovci, Panonska ulica 6B. Hvala za podano obrazložitev. Odpiram razpravo. Ne vidim prijavljenih, zato zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji sklep. V svet javnega zavoda ekonomska šola Murska Sobota se kot predstavnica lokalne skupnosti na območju, katere ima šola sedež, imenuje Nive Canko, Bakovci, Panonska ulica 6B, 9000 Murska Sobota. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 19 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 18 svetnic in svetnikov, nihče proti. Gospod Slovic, je šlo glasovanje za, z vašo napravo? Je. Registrirani ste kot, da ste glasovali. Prehajamo na sedmi sklep, na sedmi predlog sklepa, to je predlog za razrešitev in imenovanje nadomestnega člana sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Murska Sobota. Gospod Milošević. No, ta sklep ima torej dva dela. In sicer je bil kot predstavnik občinske uprave z področja cestnega prometa z prvotnim sklepom imenovan dr. Hugo Mavčec, ki pa več ni zaposlen na mestni upravi, zato smo predlagamo njegovo razrešitev in imenovanje
gospoda Mateja Bukovca iz Kobila, sicer, ki pa deluje na mestni upravi na istem področju. Torej, mestnemu svetu predlagamo sklep o razrešitvi in imenovanju člana sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu. V svetu za preventivo in vzgojo v cestnem prometu se razreši član dr. Hugo Mavčec, predstavnik občinske uprave z področja prometa. Za člana sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu pa se za preostanek mandata kot predstavnik občinske uprave z področja prometa imenuje Matej Bukovec. Kobil je stol. Hvala za podani predlog. Odpiram razpravo. Ni prijavljenih, zato zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. V svetu za preventivo in vzgojo v cestnem prometu se razreši član dr. Hugo Mavčec, predstavnik občinske uprave z področja prometa. Za člana sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu se za preostanek mandata kot predstavnik občinske uprave z področja prometa imenuje Matej Bukovec, Kobil je 100, 9227 Kobilje. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih je 21 članic in članov sveta, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 21 članic in članov sveta, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. In pa še zadnji predlog za imenovanje, to je predlog številka 8. Podaja predloga kandidata predstavnika Mestne občine Murska Sobota za umestitev na skupno listo kandidatov za volitve članov Razvojnega sveta Pomurske regije. Prosim, predsednik, da podate obrazložitev. Se pravi, poteka torej priprava za naslednjo razvojno perspektivo in je Razvojni center Murska Sobota na podlagi zakona o spodbujanju skladnega regionalnega razvoja in tudi odloka o ustanovitvi Razvojnega sveta. Občina iz upravne enote Murska Sobota pozval, da predlagajo 4 kandidate. Od tega 3 predlagajo območno razvojno partnerstvo Sinergija in enega kandidata predlaga Mestna občina Murska Sobota. Se pravi, zahteva je, da je to nekdo izmed izvoljenih občinskih funkcionarjev. Do sedaj je pač interesna Mestna občina Murska Sobota, pa mislim, da tudi regija kot celote zastopal naš župan, dr. Aleksander Jevšek. Tako da smo tudi na komisiji enotno sprejeli sklep, da se za mestni svet Mestne občine Murska Sobota predlaga dr. Aleksandra Jevška za kandidata, predstavnika Mestne občine Murska Sobota za umestitev na skupno listo kandidatov za volitve članov Razvojnega sveta Pomurske regije za programsko obdobje 2021-2027. Hvala za podano obrazložitev, odpiram razpravo. Nikogar ne vidim prijavljenega, zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Mestni svet Mestne občine Murska Sobota predlaga dr. Aleksandra Jevška za kandidata predstavnika Mestne občine Murska Sobota za umestitev na skupno listo kandidatov za volitve člana Razvojnega sveta Pomurske regije za programsko obdobje 2021-2027. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih je 22 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 22 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Zdaj pa v skladu z poslovnikom odrejam odmor in sicer 16.59 do 17.19, takrat nadaljujemo sejo. Dobro, vidim, da nas je večina prisotna, kar bomo ugotovili potem z glasovalnimi napravami, tako da nadaljujemo sejo, današnjo sejo Mestnega sveta. Prosim vas, da z glasovalnimi napravami potrdite svojo prisotnost, da ugotovimo sklepčnost. Prisotnih je 21 svetnic in svetnikov, tako da lahko nadaljujemo z sejo. Prihajamo k 12. točki dnevnega reda, predlogi in pobude članov Mestnega sveta. Prosim po vrsti, gospod Šadel, potem Ružič, pa potem se naprej javljajte, da bomo uspeli vse zapisati.
Jaz bom najprej zastavil dve vprašanji, pa bi prosil odgovor na ti dve vprašanji, potem pa še mogoče eno pobudo. Prvo, pred časom sem že na strokovne službe prenesel željo oziroma prošnjo stanovalcev Lendavske 23A in 23B, da bi se na modri coni, ki je vizavi tega bloka, se pravi ob zgradbi Elektra, dovolilo parkiranje ne za eno uro, ampak za dve uri. Zakaj? Preprosto zato, ker ti trije bloki, ki imajo 94 stanovanj, nimajo nobenega svojega parkirišča, zdaj bodo koristili te površine, ki so zdaj na novo pred trgovino, zgrajene, kolikor jih bo pač prostih, problem pa je v tem, vsakem od teh stanovalcev, če pride serviser, če pride kakšen mojster, kdorkoli mora preden svoje delo tam konča iti pa seliti uro. Prosijo samo to, če se tam da parkiranje urediti za čas dve uri, ne pa eno, ker je ta pač premalo. To je eno vprašanje. Drugo vprašanje je, mi, ko smo se pogovarjali o tej zgodbi prenove tega dela Lendavske pred Mercatorjevo trgovino, smo upozorili tudi na zavijalni pas v levo na to območje, ki v tem projektu ni urejen. Vprašanje, ki ga imam, je, kako bo to urejeno oziroma kaj se bo zgodilo, ko bo na tem mestu zaradi zavijanja v levo prišlo do karambola ali naleta vozil. No in tretje je pa pobuda, ki bi jo rada za kolegico posredovala vsem vam, ker od vas pričakujeva, da boste jo podprli. To pa je zadeva sledeča. Letošnjem letu smo v proračunu predvideli kar obsežen proračun in številne postavke, med drugim so bile tudi postavke za delo mestnega sveta in delo komisij in odborov. Teh je bilo letos bistveno manj kot, ali pa nekaj manj kot bi normalno, če bi bile stvari normalne, se zgodilo. Zato predlagava, da se ta sredstva, ki v proračunu niso bila porabljena, se pravi gre za sredstva za delo mestnega sveta, za delo svetniških skupin in pa za delo odborov in komisij prerasporedijo v dobrodelne namene in tu pričakujem, da boste ta predlog podprli in da bo občinska uprava pač po lastni presoji in podatkih te sredstva razporedila tistim, ki ta sredstva v tej situaciji rabijo. Je še kar nekaj postavk v proračunu, ki ne bojo realizirane, to je, ne vem, na pamet bom rekel drsališče, pa še ne vem, kaj vse to bi pač predlagal občinski upravi, da pregleda te postavke, in tudi pri teh postavkah oceni, koliko je možno biti z tega vidika dobrodelen in sredstva nameniti ljudem, ki to in društvom in organizacijam in ne vem komu vse, ki pač ta sredstva v dani situaciji potrebujejo. Tudi občinska uprava bo verjetno nekaj sredstev morala najti nekje za te sredstva, ki so bila že zdaj nabavljena in razdeljena in kakorkoli posredovana občanom in občankam. No in še zadnje, z ozirom na to, da je to naša zadnja seja letos, bi izkoristil to priložnost in bi vsem vam in vsem občankam in občanom priporočal, da smo strpni, da smo pozorni, da smo samoodgovorni, da bomo čim prej to situacijo, ki imamo, premagali in da bo naslednje leto, za katerega vam želim vse dobro, preživeli bistveno drugače, kot preživljamo zdaj te trenutke, pred katerimi pač smo. Vse dobro in pa ostanite zdravi. Hvala. Gospa Ružbenada, pa potem gospod Mešič, pa gospod Rudoš. Torej še enkrat lepo zdrav vsem. Pred časom sta bili nameščene ob kolesarski stezi Agroservis Krog, kolesarski klopi. Prosila bi pa, če se da zasaditi tudi nekaj dreves ob tej kolesarski stezi. Če je v prvi fazi mogoče to prevelik zalogaj, prosim vsaj za zasaditev ob teh dveh klopeh. In pa kot drugo, postavila bo vprašanje mestni upravi, ali je možno kolesarsko povezati odsek ceste od Kroškega pokopališča pa do Satahovskega. Gre namreč za kategorizirano občinsko cesto
In ta odsek je izredno nevaren. Že pred časom sem govorila, da učenci, ki čakajo avtobusi, so tako več nimajo niti urejenega postajališča, ker čakajo zunaj pod vedrim nebom ob slabem vremenu, tudi na cesti, dobesedno skoraj. In še ob tistih lepih dnevih, ko bi lahko prihajali v šolo recimo peš ali pa se vozili s kolesi, jim to starši ne pustijo, ker je ta cesta res zelo nevarna. Pa v končni fazi se ne gre samo za učence podružnične šole, ampak gre tudi za starejše učence, dijake, ki obiskujejo srednje šole v Murski Soboti, pa tudi seveda vse vaščane Satohovec, ki se na tej relaciji vozijo s kolesi bodi si v službo ali pa kolesarijo kar tako v prostem času. Hvala. Hvala, gospod Rudaš. Gospod Rudaš, pa Mešič, pa gospa Nada Kuhar. Imam dve pobudi in sicer Lipov drevored na Tišinski ulici, da bi se nadaljeval vse do vrtca na Pušči in se tako pridružil drevoredu Sožitje. S tem bi na nek način povezali zeleni pas z mestom in naseljem. Ob vseh teh pridobitvah čistega zraka in tako naprej bi samo v bistvu še dodatno povezali družbeno življenje. Naj povem, da je ta trasa tudi zelo priljubljena, veliko sprehajalcev je tudi, tako da bi pač tudi z tega vidika bilo veliko koristi. Drugo, uredi se pločnik ali pa kolesarska steza od starega Petrola do kanala. Sicer ta pobuda je že bila večkrat iznesena tudi v prejšnjih mandatih. S tem, ko smo dobili obvoznico, avtocesto, se je tukaj promet še dodatno povečal in so tako dnevno, bi rekel, nevarno izpostavljeni tako pešci, sprehajalci, kot tudi kolesari. In še čist za konec, pa naj nekdo prime za besedo, se strinjam z županom, ko je rekel, da se lomimo na dobrih zgodbah. In to ni dobro. Ob tej priložnosti bi čestital tako vam župan kot občinski upravi, kot vsi tisti, ki smo sodelovali pri projektu Expano, ki je dobil priznanje. In hočem reči, ali res moramo čakati od zunaj, da nas nekdo pohvali, da delamo dobro. In jaz si želim, da bi v prihodnje leto stopili, da bi na nek način skupaj povezano, imamo možnost, imamo priložnost, da v bistvu z nekaj naše Sobote naredimo. Slovenska ulica. S ponosom hodim po Slovenski ulici. Grem tudi do jezera, pa vnuka imam seboj, pa veste, kaj mi pravi župan? Jaz imam župana tako rad, pa ga prašam zakaj, ker nam je to jezero naredil. Hočem reči, kako so otroci iskreni, povejo tisto, kar jim je všeč. Mi pa nasprotno. In čist za konec. Ljudje odločajo, kdo tu sedi. Malo prej smo se pogovarjali o neki politični moči. Ljudje jo določajo. In je odvisno, kdo sedi tukaj spredaj, tukaj pa tam zadaj. Samo moje izkušnje iz vseh teh petih mandatov kažejo, da je razprava odvisna, kje sediš v tej dvorani. Hvala lepa. Hvala, gospod Mišič. Se upravičujem, če sem te preskočil, ampak vsi naenkrat zdigujete roke, te pa... Ni problema. Zdaj pozdrav še enkrat, jaz pa imam bistve vprašanja in predloge v zvezi z upravljanjem revizijo v javnem zavodu zdravstvenem domu Murska Sobota. Ker je mestna občina Murska Sobota na osnovi kazenske prijave upravila revizijo javnega zavoda zdravstvenem domu Murska Sobota in s tem upravila svojo nalogo kot ustanoviteljica, prosim, da se svetniki mestne občine Murska Sobota pisno seznanijo z revizijskim poročilom in se svetnikom predloži kopijo revizijskega poročila,
ter pozivam, da pristojna služba Mestne občine Murska Sobota v zvezi z upravljanjem revizijo od vodstva zavoda zahteva, da od sveta zavoda zdravstveni dom Murska Sobota predobi poročilo obravnavi revizije in na kateri se je svet zavoda obravnaval omenjeno revizijsko poročilo ter katere sklepe je sprejel. Vodstvo zavoda je od ministrstva za zdravje dne 9.9.2020 prejelo poziv, citiram, pozivam vas, da anonimno prijavo proučite in nam do 18.9.2020 posredujete pojasnila glede navedenih in obrazloženih nepravilnosti v anonimni prijavi. V okviru pojasnil predložite morebitna dokazila. Poleg navedenega vam nalagamo, da s predmetno zadevo nemudoma seznanite svet zavoda, ki naj zadevo obravnava na prvi naslednji seji in nas neposredno seznani z ugotovitvami in morebitnimi ukrepi. Na osnovi zbranih podatkov bo ministrstvo za zdravje odločilo začetku izrednega upravnega nadzora. Izvabilo je sklica 96. seje seta zavoda 21.10. razvidno, da omenjena točka ni bila uvrščena na seje sveta zavoda, ampak samo kot priloga. Kot dokazilo prilagam kopijo dokumenta ministrstva in vabilo na sklic 96. seje. Nadalje pa predlagam, da se točka v zvezi očitanim nepravilnostmi v zdravstvenem domu Murska Sobota uvrsti na dnevni red ena izmed naslednjih sej, ter bodoče vsako leto vsaj ob sprejetju finančnega načrta in poročilo zaključnega računa. Namreč, svetniki Mestne občine Murska Sobota kot ena glavni ustanoviteljic, ki vsake 4 leta končno potrdi tudi direktorja tega zavoda, nismo dovolj seznanjeni z delovanjem enega najpomembnejših zavodov za občino in širše, kot je zdravstveni dom Murska Sobota. Vsled tega nismo nikoli seznanjeni s predlaganim finančnim načrtom za posamezno obdobje, kakor tudi ne zaključnim računom in kadrovskim načrtom. Za konec pa še vprašanje, glede zadrževanja nadaljnih posodobitev zastarelega odloka. V zdajšnjem odloku je polno anomoli in tudi že dlje časa zaradi tega svet zavoda nima 7. člana kot posledico oteženega dogovora med ostalimi občinami in soustanoviteljicami. Direktorica javnega zavoda Zdravstveni dom Murska Sobota, gospa Edit Žižek Sapač, doktorica medicine, je na seji občinskega sveta občine Beltinci, kjer pa je za razliko mora predstaviti finančni načrt in zaključni račun, na vprašanje glede odloka izjavila, da že nekaj mesecev odlok stoji v predalu na Mestni občini Murska Sobota pri gospe magistri Rufini Bernjak, katera je na Mestni občini Murska Sobota zadolžena za področje zdravstva. Prosim za pisne odgovore v najkrajšem možnem času. Hvala. Gospa Nada Kuhar. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem tudi z moje strani. Imam dve vprašanji in pa eno pobudo. Občani so me zaprosili, če vprašam o zadevi, ki smo že obravnavali na mestnem svetu, na eni izmed mestnih sej. Občane zanima, če se je že kaj uredilo s problematiko na Cankarjevi ulici, kjer je ena izmed vpadnic v naše mesto. Tu se ugotavlja, da je dvorišče postaja iz dneva v dan čedalje bolj zatrpano z raznimi stvarmi. Mislim, da se goji tudi razne golazni tu. Tako so me zaprosili, da naj povprašam, ali se je v tej smeri že kaj uredilo, ker Bog ne daj, da pride tu do požara. Potem drugo vprašanje. Na konzulatu Republike Makedonije v Murski Soboti na Slovenski ulici, kjer je bilo odprto leta 2014 in nudi pomoč makedonskim državljanom, ki živijo v naši regiji. Kdo skrbi za ta konzulat, za zastavo, ki je že kar nekaj časa dobesedno ovita okrog in se sploh ne vidi, da je tu konzulat Republike Makedonije. Niti ni plošča, da bi lahko z cestne strani kdo videl, da je pravzaprav tu konzulat. In pa potem pobuda glede epidemije, ki nas je doletela in zgleda, da je tudi kmalo ne bo konec. Tu so povezane tudi stroške, zato se prosim gospoda župana, da se sede skupaj z direktorom komunale, da bi dorekla,
Če bi se pri nas lahko zgradil krematorij, ker tudi v splošni bolnišnici Murska Sobota se soočajo z težavami pri shranjevanju umrlih, pomaganjem komunala, vendar moram povedati, da na pogrebništvu ni hladilnice. Zato prosim, da se v tej smeri proba proučiti in mogoče napraviti tudi lastno hladilnico. Hvala lepa. Hvala, gospa Meglič. Hvala za besedo. Ko smo že pri mrtvih, bi pa jaz imela eno vprašanje. Kdaj se bodo začela dela na mestnem pokopališču za raztros pepela? Hvala. Hvala, gospod Petrijan. Hvala lepa. Nekaj malega vseeno, glede na to, da sem bil danes spet izvan, ampak v nobenih besedah nisem govoril o kakršnih koli kaznivih dejanjih ali pa bilo kaj, pa vseeno. Tudi glede vrnitve v letu 2010-2014 računsko sodišče, negativno mnenje podjetju komunale. Moram za to govornico razložiti čas, ki se je odvijal takoj potem, ko sem bil predčasno razrešen z položaja direktorja mestne uprave Mestne občine Murska Sobota. Gospod Petrijan, imate kakšne predloge, pobude in vprašanja? Ja, ravno potem to bom imel pobudo. Potem moramo razpravljati, dajte pobude, predloge in vprašanja. Tako, zatem bo prišla pobuda. Tako. Ja. Ampak moram to razložiti. Dobro, ok. Tako da, glejte, ni cela 35 evra. Samo malo. Gospod Mešič, prosim, da ne motite razprave in opozarjam tudi ostale, ki so že večkrat danes motili razpravo, da bom izrekel potem nadalje opomin. Prosim, da ne motite, razlaga vaš kolega in prosim, da ga pustite, da pove do kraja. Ne mi žugati s prstom in mi grozite. Ja, tak viden. Ne, ni noben problem. Držim se poslovnika v celotni razpravi na današnji seji in zahtevam, da se razpravlja o točkah dnevnega reda. Ne moramo razpravljati zdaj o nečem čist desetem, či je trenutno točka predlogi, pobude in vprašanja. In vljudno vsakega najprej upozorim, da se naj drži točke dnevnega reda. Tako. In tak bom deloval tudi naprej vedno. Če pa imate kakšne pripombe glede tega, pa lahko naslovite proceduralno vprašanje. Nič, te ne karam, samo opozoril sem te, ko ne moti seje, prosim. Do vseh enako in prijazno. Tako še vedno mislim, da je nek slogan mestne uprave, mestne občine Murska Sobota. Ni cela 35 evra po kubiku je bila cena vode 2014 konca leta, 2,95 evra po profilu DN20 je pa bila cena priključka. Zatem stojim. Takrat sem bil nadzornik podjetja Vodovod in Komunala. Takoj, ko sem bil razrešen tudi kot nadzornik. Zelo hitro sem dojel, kaj se bo dogajalo, zato sem tudi odstopil kot nadzornik v podjetju Vodovod. Kaj se je zgodilo takoj zatem? Veste, da ste eni svetniki za temi govornicami razpravljali o cenah in jih sprejemali. Danes gre to mimo občinskega sveta. In ključno je, da takoj potem leta 2015, ko ste predlagali, kdo bo prvi nadzornik občine Murska Sobota, sem bil predlagan sam, 9 glasov za, nobeden proti, na KMVI-ju. Brez razprave je bil preprečen moj mandat v nadzornem organu. Zakaj? Ravno zaradi tega, ker sem takoj v letu 2015 dal svojo besedo in opozoril, najprej poklical gospod Nade Svetko Trok, da se sprejemajo cene, ki niso takšne, kot bi morale biti. Potem sem tudi seznanil nadzornika, novega gospoda Duriča in istočasno sem mi zasedel tudi z novim direktorjem podjetja Komunala, takrat gospodom Ružičem. In istočasno, ker se ni zgodilo, nič sem dal pobudo, da zadevo obravnavamo na enem iz odborov. Razložil sem
cene so šle naprej in danes takšne so, kot so. Zato je moja pobuda, da se naj v časopisu Soboške novine objavijo vse cene iz leta 2014 naprej, kako so rasle na vseh področjih. Vodovod, kanalizacija in pa ravnanje z odpadki. Ampak da ne bi mislil, da na takšen način, da bi bilo to zavajanje. Torej, da se tudi obrazloži, zakaj je dvig cen bil. Da ne bi mislil, da zdaj, če je dvig cen tam za 50%, da je zdaj bilo to zaradi nečesa, kar je bilo nezakonito, ampak da se naj odzadaj tudi zapiše. V letu 2014 stojim za tem, da so bile cene dvignjene netransparentno. Glejte, to je z moje strani, čemu sem tu? To se spomnim, so mi predlagali, da se naj vedno, ko sem bilo kje, sem se kar zalepil na računalnik in me vedno opozarja na to, da ko sem tu, sem pač svetnik, občinski svetnik. Ko sem doma, sem mož in pa oče. In ko sem v službi, pač imam svojo plačo, ki si jo moram zaslužiti. Zato nek ob iztekajočem letu želim povedati to, da odidemo na razen kot kolegi, kolegice, svetniki, kot prijatelji, ki vsak brani pač svoj prostor, ki zastopa ljudi, župan zastopa vse občane in tako je prav. In glede na to, da prihaja res ta izjemen čas, resnično vsem želim odlično praznovanje Dneva samostojnosti in enotnosti Božiča, ki je na neki način tudi poslanstvo, da se skrbi za sočloveka in da nekako poskušamo živeti kot skupnost, tako kot je najbolje. In tisto, kar tudi želim vsem vam, ohranimo razdaljo, bodimo odgovorni do svojega zdravja, bodimo odgovorni do zdravja drugih in vsem seveda tako vam, kot tudi vašim družinam in občankam in občanom, odličnega zdravja in praznovanja v teh najlepših časih. Hvala. Hvala. Še kdo se prijavi? Predloge pobude, gospod Slavic, potem pa gospod Varga. Ni glih pobuda, pa bom zato čisto kratek, torej vsem vam prisotnim in vsem našim občankam in občanom v imenu neodvisne stranke Pomurja želim prijetno praznovanje božičnih in novoletnih praznikov in v prihodnjem letu bolj mirno življenje. Naj vas sreča spremlja vedno in povsod in seveda tudi veliko družinske sreče vam želim. Hvala lepa. Hvala, gospod Varga. Drage kolegice, dragi kolegi, dve teme bi rad izpostavil in sicer prva je krožišče od BTC-ja proti Soboti, torej prlej, kak se ide v podhod, imamo krožišče za dvema pasoma. Zdaj, nedavno je bil presojevalec Žepatu in te presojevalec je napravil eno zelo interesantno zadevo in sicer pravi, prlej, kak ideš v to krožišče in šteš iti ravno proti Soboti, se moraš postaviti na levi pas, iti v to krožišče, te pa sredi krožišča zamenjati pas na desni, paziti, kad te te vzajane kresne in šk, probati se rešiti živ tam, ne, po toj cesti. Jaz bi prosil upravo, zdaj imamo tudi gospoda Bukovca, ne, tam, kad najše enok se ta zadeva prediskutira, ga mislim, kad je moglo biti gli obratno. Tisti, kar je še iti ravno za Soboto, se mora postaviti na desni pas in neovirano iti proti Soboti. Tisti, ki pa zavija za industrijsko ali pa dela krog okoli, pa se postavi levo. Ne? To bi bilo najbolje logično, ga enostavno toga presojevalca na razmen, za koje je to ono napravo pred par mesece. Druga zadeva se nanaša na skatepark. Ga sem nedavno bil na tom skateparku, ker je totalno propadno. Samo dve betonski napravi sta še preživeli, pa preživelo je en kup smeti oziroma ostankov večernih druženj mladih oseb, kar je odlično. In jaz predlagam dve stvari, sicer prvo rešiti, kaj se rešiti da, pospraviti tisto, kaj je zgnilo, propadnilo in najti tomi skatepark, ki je tisto mesto, kam spada.
skateparki so mesto, kjer se razvija virtuoznost mladih. Te virtuozi na teh napravah iščejo drugim pokazati, kako delajo. In seveda takšen objekt se odi v središče mesta. Gaj zdaj čez palec, ne želim praviti, kamo na ide, če glim manj idejo, ampak vseeno prosim, če bi Lejko to v okviru toga splošnega reševanja centra mesta, za katerega smo se pravzaprav dogovorili z županom, ko se ta zadeva vključi in se njemi najde primerno mesto. Hvala. Hvala. Še želi kdo še podati predloge, pobude? Ne vidim prijavljenih. Gospod župan, izvolite. Hvala lepa, spoštovane svetnice in svetniki, za vaše pobude in vprašanja ter predloge. Jaz bom šel tako kot ponovadi po vrsti, tisto, kar pa ne bom znal takoj odgovoriti, pa vam bomo poslali pisne odgovore. Glede modre cone za parkiranje za 2 uri, tukaj bomo mogli poseči v odlok, ker odlok občinski ureja to. Jaz bistvo lahko izrazim pripravljenost, da odlok kot tak spet pogledamo, vidimo glede na to, kaj se je zdaj zgodilo tudi v centru mesta, za Slovensko ulico in v skladu tudi z novimi navodili. Glede plavih con bomo morali v vsakem primeru odlok tako ali tako spreminjati, ker plavih con kot takih ne bo več, ampak bo to bela parkirišča, to je v skladu z aktualno zakonodajo, tako da sem v bistvu glede tega pripravljen za občinsko upravo to pogledati, pa še kako drugo območje videti, kjer bi daljše parkiranje omogočil tudi mogoče razvoj podjetniškega gospodarstva ali pa oživljanje mestnega jedra. Glede zavijalnega pasu, to so se pogovarjala, to je državna cesta na levo, jaz sem se pravi iz smeri centra mesta proti Lendavski 17A na levo zadolžil za to kolega, ki dela na tem področju in skupaj direkcijo za infrastrukturo proučuje to možnost, kaj bi bilo možno narediti. Ne bo pa šlo brez gradbenih posegov, verjetno, ker širina same ceste, kot mi povedo, je malo problematična. Glede ostanka sredstev v zvezi z nekaterimi neizvedenimi nalogami, kot je so seje mestnih svetov pa seje odborov na eni strani, na drugi strani vam pa moram tudi povedati, da smo imeli pa povečanje tudi potrošnje sredstev zaradi COVID, ampak jaz sem zato, tudi to sva se z gospodom Šarlom pogovarjala, ko smo se pogovarjali za člani svetniških skupin, da se v računovodstvu pogleda, kolikšen je ta ostanek sredstev pod narekovaje, ker če kdo misli, da v županovi blagajni je 26 milijonov in potem jih župan tale in kaj ostane, tisto te potrošijo, potem seveda je to malo drugače. Ne? Prilivi in odlivi so stalni in bomo pa to pogledali, pa bomo to odločitev potem skupaj na mestnem svetu sprejeli na naslednji seji. Zdaj, glede teh saditev dreves, gospa Benardka Ružiš ni problema, to bomo uredili tudi, gospod Rudaš, vam odgovarjam, to je prijetna dolžnost in niti ne stane toliko, tako da to bomo uredili. Kar se tiče pa te kolesarske steze, snovi je cesta, krog, pa križišče, Satahovci, pa meja do občine Tišina je katastrofalna. In to bomo v naslednjem letu 2021 preplastili. Jaz sem imel pogovor že z kolegom županom Horvatom iz Tišine, ne vem, če se bojo oni odločili za to, ampak ta odsek ceste, krog do glavne ceste proti Tišini je katastrofalna. Zdaj, ne glede na odločitev občine iz Tišina, bomo mi to preplastitev v naslednjem proračunu, zapravi, ki ga pripravljamo dali not. V okviru teh projektov mobilnosti, ki se res obetajo zdaj v naslednji finančni perspektivi, pa tudi kolesarska steza in osvetlitev te kolesarske steze do saj pokopališča in potem zavoj not v Satahovce, zelo na mesto. Revizija poslovanja zdravstvenega doma. Jaz sem takoj, ko smo
prijeli anonimko v vednost na mestno občino odredil revizijo v skladu z svojimi pooblastili. Revizija je bila poslana svetu zavoda, ki je tisti, ki potem odloča tudi o ukrepih. Tako da to je pristojnost v osnovi sveta zavoda Zdravstven dom Murska Sobota, kjer smo mi eni od soustanoviteljev. Policijska uprava Murska Sobota je zaprosila za to revizijo in smo jo nemudoma tudi poslali policijski upravi Murska Sobota, ki bo po svoji liniji naprej zadeve obravnavala. V bistvu, to, kar je za nas pomembno, je, da počakamo, kakšna bo odločitev sveta zavoda, ki bo odločal o tem. Jaz več o tem ne bi, sem pa zato, da o tem opravimo razpravo na mestnem svetu, ko bo tudi predstavnik sveta zavoda tukaj, da on predstavi, kakšne so bile ugotovitve in da predstavi tudi ukrepe sveta zavoda. Tako da s tem nimam nobenih težav. Ja, Cankarjeva ulica, gospa Nada Kuhar, tukaj smo imeli že neuspešne poskuse, že konkretno čiščenja te parcele gospoda. Jaz bom naredil vseeno, da nam to v naslednjem preizkusu uspe, ker že imam zdaj tudi neke soglasje, da pa je tudi ta gospod za to, je pa to res ne sodi v mesto in je velika nevarnost. Se strinjam z vami. Širši problem je to socialni tudi in ga treba z enim takim primernim občutkom reševati in rešiti, tudi se strinjam absolutno in je vaša pripomba popolnoma na mesto. Konzulat Republike Slovenije, to je častni konzulat. Častni konzul Murske Sobote je gospod Pavlinjek Štefan in jaz ga bom poklical, pa ga prosil, da odvije zastavo, pa da da novo zastavo. Častni konzulat je pa v bistvu nekaj čist druge, kot je konzulat. Konzulat upravlja diplomatske uradne naloge, častni konzulat je pa v bistvu neka častna funkcija in v bistvu v teh prostorih se ne dogaja nič, ne? Tako mimo grede. Bom pa ga jaz poklical, pa prosil, da zamenja zastavo. Pa da bo to urejeno. Ja, zdaj pa o tem sem jaz mislil tudi malo spregovoriti v svoji zaključni besedi, ampak zdaj mogoče v tem delu. Res je, da je število umrlih v soboški bolnišnici bistveno večje, niha iz dneva v dan in da glede na to, da naše komunalno podjetje nima hladilnice lastne, ima v najemu hladilnico splošne bolnišnice Murska Sobota, ki ima tudi omejene kapacitete. Zdaj, glede na to, da je čakalna doba za upepelitev v Mariboru tudi 14 dni, se seveda občasno pojavlja problem shranjevanja naših pokojnih na pietetni način in tudi tako, kot se spodobi za pokojnika in pa tudi za svojce. Mi dnevno rešujemo te probleme z komunalnim podjetjem, je pa ta ideja verjetno o hladilnici, ne o torej upepeljevalnici ali zažigalnici, kakorkoli bi temu rekli, o krematoriju na mestu, kajti mi smo tudi se o tem pogovarjali, ampak podatek imam samo Ljubljana in Maribor imajo koncesijo države za krematorij in Maribor širi svoje kapacitete zdaj z novimi kapacitetami. Hladilnica pa je, verjetno, ne, to sem prepričan, tema, o kateri se moramo z direktorjem komunalnega podjetja pogovoriti in tudi dogovoriti, ker to ni taka velika investicija, da je bila izvedljiva in ni vezana na podelitev koncesije države. Je pa žal v teh časih to del našega vsakdanjega življenja na tisti temni strani. Raztros pepela, takoj ko bojo vremenski pogoji, zato mi imamo v bistvu zadevo tako daleč, da lahko začnemo z izvedbo tega projekta. Tudi denar imamo v proračunu za to zagotovljen. Gospod Petrijan, cene komunalnih storitev, tu lahko razpravljamo o tem, ja ali ne, tudi predstavimo mogoče to analizo, kako so se te cene gibale. Jaz vas nisem mislil karkoli, bi rekel,
v neprijetni položaj spravljati, ko sem rekel, da je komunalno podjetje takrat dobilo negativno mnenje. Ne? Ampak hotel sem samo povedati, da je računsko sodišče izjemno togo in ne posluša obrazložitve tistih, ki sodelujejo v tem postopku. In zadnjič smo se mimo grede tega, nisem niti prej povedal, pogovarjali tudi na ravni združenja mestnih občin, kjer imajo podobne probleme z uresničevanjem uredbe MEDO, ki določa metodologijo cen za računavanje gospodarskih javnih služb, kar je tudi že samo računsko sodišče odredilo, da se mora ta uredba spremeniti, ker je neživljenjska, ker je toga, ker je stara, ker ne sledi tem trendom krožnega gospodarstva, centrom ponovne rabe in tako dalje, da se to spremeni. Krožišče BTC, kolega Varga, apsolutno se strinjam, jaz imam tam vedno problem. In če to možno v skladu z zakonom urediti, bomo to uredili, zapisano. Skate park pa, ja, mi smo ga že umestili v območje Expana, tudi prostorsko, tako kot tudi ta bumping track park z kolesi. Jaz upam, da bomo zdaj, ko proračunska sredstva iščemo, najli denar za to in da to uresničimo, ker imam veliko klicev na to temo, tudi veliko mi mladi pišejo in se mi zdi, da je to tudi primeren prostor za to. Ampak to je potem stvar razprave, ko bomo se pogovarjali o proračunu. So se pa zdaj v okviru CTN-ja, to se pravi celostnih trajnostnih naložb, kjer smo mi bili kot ena od mestnih občin, tudi koristni teh sredstev v višini 10,3 milijona, so se zdaj pojavili neki neporabljena sredstva in bomo mi z skate parkom kandidirali na teh sredstvih, če jih dobimo, potem bo to bistveno lažje. To pa je. Hvala, župan. Zaključujem to točko dnevnega reda in prehajamo na zadnjo točko dnevnega reda, 14. predlogi in pobude župana. Ja, torej, spoštovane svetnice in svetniki, občanke in občani, jaz bom kot ponavadi zelo kratek, ampak eno stvar pa moram povedati. Zdaj, ko se od letošnjega leta poslavljamo, rečemo, naj čim prej mine, ker je bilo tako, da ga ne želimo več imeti, ampak vseeno se je v letošnjem letu zgodilo nekaj zelo pomembnega, predvsem povezanega z epidemijo COVID. V teh dveh valih in bi se rad resnično zahvalil vsem v prvi vrsti zdravstvenim delavcem, tako na nivoju primarnega, sekundarnega zdravstva, vsem prostovoljcem, pripadnikom civilne zaščite, gasilcem, humanitarnim organizacijam, eho podpornici, škofijski karitas, hiša sadeži družbe, našim študentom v okviru kluba prekmurskih študentov, pa še kdo, ki je pomagal, da smo na nek način in prebrojemo nekako to situacijo, v kateri smo se znašli in na katero nismo bili pripravljeni v spomladanskem delu, zdaj v jesenskem je bilo mogoče nekoliko, vse kar se tiče zaščitne opreme in tega laže. Mi smo dobili tudi novega načelnika civilne zaščite, to je Denis Gergek, ki je pri nas zaposlen kot vodja redarske službe, ki je zamenjal gospoda Stanislava Wolfa, ki se je upokojil. Tako da imamo zdaj mlado ekipo, ki skupaj z temi deležniki v okviru štaba civilne zaščite, ki je aktiviran, nekako na dnevni ravni spremlja zadevo in pa poskuša slediti vsem opozorilom in navodilom Nacionalnega inštituta za javno zdravje in to pač kar pač vlada v okviru svojih ukrepov odreja. S tem je bilo nekako obeleženo letošnje leto, v vsakem primeru pa ne smemo v bistvu pozabiti na veliko vlogo in res veliko vlogo naših sodelavcev in sodelavk v občinski upravi, ki so poskrbeli, da so projekti, ki so v realizaciji tekli in da smo praktično denar, ki smo ga založili za evropske projekte, v celoti počrpali. Mi smo danes, imamo proračunom v celoti počrpana evropska sredstva, veliko je bilo treba, klicanja, potovanja v Ljubljano, prošen in tako dalje, ampak imamo nakazan vznena država, nam v tem trenutku ni nič dolžna. In bomo lažje sestavljali proračun za naslednjo obdobje in to je posebno, bom rekel, posebej potreba izpostaviti, ker vse občine nimajo te situacije zdaj in se
nahajajo v velikih likvidnostnih težavah, ko bojo štartili v naslednje leto. To je naslednja stvar. Drugo pa, kar se tiče mestnega sveta. Spoštovanje svetnice in svetniki, jaz se vam moram zahvaliti za vaše delo. Res je, da tukaj včasih pade tudi kaka taka beseda, ki jo sproži kaka razprava, ki ti na dušu leže, pa ker v bistvu vsi delamo z dobrimi nameni, pa misliš, moram se odzvati, moram to povedati. Ampak generalno gledano, če potegnem črto pod tem letom, smo napravili veliko delo vsi skupaj. Kajti vse te investicije, ki smo jih delali, to niso samo investicije občinske uprave ali pa župana, to je rezultat dela tudi mestnega sveta. Jaz bom še naprej sprejemal kritike, ki jih razumem kot dobronamerne, kajti pri nobenem od vas nimam občutka, da je pokvarjen v dnu srca in da to dela zaradi tega, da bi delo to iz zlo namerov. Resnično se vam zahvaljujem za vašo delo in bilo bi prav in pravično, da bi zdaj, ko končujem to točko dnevnega reda, rekel, ajde, gremo zdaj pa ven na kupico vina, pa na en narezek, ampak žal ne smem, ne morem. Zaradi tega, ker se mi zdi, da smo mi prvi odgovorni za to, da čuvamo zdravje ljudi, občank in občanov, vam pa želim, vam, vašim družinskim članom in vsem, s katerimi boste preživeli te praznike, prijeten Božič, srečno novo leto, v naslednjem letu pa štartamo na polno in upam, da bomo imeli priložnost, da bomo za naprej in za nazaj skupaj z našimi občankami in občani vse nadoknadili. Hvala lepa. Hvala, župan. Pridružujem se vsem lepim željam, ki ste jih izrekli predhodni govorniki. Želim vam mirne praznike, predvsem pa obilo zdravja v naslednjem letu in ob 17.58 uri zaključujem današnjo sejo. Hvala lepa.